be oh my the God. Cute so, one. Deu tebas, de, za to kom naš tak lase iz te kukara. Ja, to je najmej. It's homemade, you know. To si se sama pobarvala, kaj tako full. To sem včeraj delala. What the shit? To sem včeraj speedrunala. Oh ne, to je včeraj delala, ko ni mogla spat, ko je razmišljala, kako danes tu. Dobrodošli v tretji epizodi podcasta Gaiden. V prejšnji epizodi smo actually proslavljali ljudi za kamero. Mislim, da je edino prav, da danes proslavimo ljudi pred kamero in kdo se bolj trudi pred kamero kot ljudje, ki žrtvujejo svoj kri, znoj, kožo na prstih, kot cosplayeri. Zato v studiu z velikim veseljem predstavljamo tako, Janino. Janina, a.k.a. Kli iz Mofokona. Incidentally, tudi zmagovalko cosplay tekmovanja na Mofokonu. Vse to lahko rečemo, mislim, to bo zdaj nagrada, veš, za vsakega, exactly, ko bo zmagal na cosplay tekmovanju, tu, na tem podcastu. Zdaj lahko prideš na boom, podcast. This is se želiš, Janina, se želiš na začetku na hitro predstaviti? Pa, cosplayom, špilom igrce, anime gledam, basically sem weeb. Awesome. Wow, te, no, veš kaj, najprej me zanima v bistvu, koliko časa se že, kaj te sploh potegnilo v cosplay, koliko časa se že ukvarjaš s tem? Tak od 2015 že. Mm-hmm. Na prvi convention, ko sem šla, sem že cosplayala, sem bila Koneki, moj prvi cosplay. Oh. Iz Tokyo Ghoula. Ja, oh. Really bad though. Ne vem, če se Gregi spomni. Jaz se ga spomni. Vse posod bil. Oh. Ja, sej, kaj bilo? Prvič, ko sem jaz snimil, je bilo 2018 na Makonu. Ja. Čekaj, 2018? Okay. Ja, ja. Res? Jaz pa nisem vedela, kdo je. Pa sem ga randomly videla svoj video. Wait, to so bili profesionalno izdelani photoshooti varianta. Ne. Kaj si pred tem snemal? Ker v bistvu sej, vedno si delal neke prezentacije, pač recimo, če so bile panele na dogodkih in take stvari, ne, te stvari si snemal. Ampak tisto je bilo 2012 nazadnje, ja, recimo, ja, ja. Nazadnje. Bistu, prvi makon, ki je bil posnet, pač vsi paneli, vsi okay. Te govori o predavanja so bili posneti. Ja. Po šele 2018, ko sem se spet malo nazaj vrnil, sem pa v bistvu malo naredil ta coverage dogajanja na samem makonu. Ampak ni bilo nikjer objavljen, razen na stokih, kjer se je potem tudi nekaj našlo. Kaj je bila pa v bistvu motivacija, kdaj si začel zares recimo photoshooting type of video? Saj, veš, ker imaš včasih vidiš te type of AMV, kind of cosplay video na YouTube, kjer imaš različne angle, različne pozicije, ne, ki jih recimo 5 sekundne izseke različnih cosplayov in so skupaj mešani v recimo 5-minutni video. Ne. In to si pač začel zdaj delati, a ne, ampak je bila to že motivacija prej. V bistvu sem z NMN-ja sem videl, da se da ful zanimive videe naresti iz tega. Ne. In potem, ko sem večkrat to raziskal, dobro, nisem edini, ki to dela, ampak se da pa da mrske ful boljš nares, kakor recimo obstaja po svetu. Ne. Se pravi najboljši. Nisi edini, ampak najboljši. Ampak najboljši. Tako. Janina, kaj je bila tvoja motivacija, recimo, da si začela v bistvu delati tako kvalitetne, tako elevatane cosplaye? A veš, ker, okay, se vsi smo bili recimo fani cosplaye v preteklosti, ampak recimo prve cosplaye, ki jih delaš, prvič nimaš budžeta, delaš z zelo pač omejenim obsegom materialov, a ne, in to ne pride ven neka zmagovalna kombinacija. Ne? Prvi cosplay napišeš na list papirja, kateri exactly. Karakter si nalimaš na obraz. Si daš na svilo gori. I'm this to. Guy. Exactly. Kako je izgledal ta prvi cosplay, recimo. Kaj neki cosplay? Grozno. Kaj je vseboval? Kaj je lahko grozno? Če sem izgledala tako mogoče neki lahko naredimo primerjavo. Prvi cosplay pa zmagovalni cosplay. To. Kako se je tvoja cosplay kreacija, kako se je ta kreativni proces spremenil skozi leta? Na začetku sem si sam pač lasuljo postrigla in je zgledala tako, opa, rem lasulja dobesedno, niti ni bila prej postrižena, sem zgledala tako neki Armin, ko ima črne lase, ni bilo niti podobno. Spravo, še ni bilo stylinga, niti lasulj, niti propo. Frizeru sem šla, da mi je pomagala, pa ni vedela, kako se naredi. Frizeri nikoli ne vedel, glej. To se rekel, ja. Jaz sem še tudi šel poskuso, ne delo. Ja. Čeprav enkrat sem pa imel svoje lase, pa sem rekel, naredi me kot to, pa sem pokazal mango dobesedno, kateri karakter hočem biti. In lo and behold, ful awesome. Kakšen je pa delovni proces? Imaš kakšno okolje doma, delavnica? Kako je sploh družina v bistvu na to reagila? Ko rečeš, se predstavljaš, da rečeš očeto, rabim toplotno pištolo, silikon, barve.
kaj ti delaš, kaj se tukaj dogaja. Kako je ta situacija? Pač, jaz imam drugače ful malo sobo in imam tak mogoče 2 metra na 2 metra placa. In jaz delam na tleh, na ploščicah in pač to je to. Ja. Pač, tipično se mi zdi, ko začenjaš, pač na začetku uporabiš kar imaš. Ja. Vse je pri roki. That is a plus. Včasih pač delam zunaj, ker špricam dosti stvari, pa tudi airbrushing, zgornji del hiše nijemo naredite, pa pač gori imam eno škatlo, pa notri v tisti škatli airbrushem. Nice. Hočeš mogoče razložiti proces? Tukaj imamo en tvoj prop, ne, naprimer, ki je en del zmagovalnega kolaža ne, iz Mofokona. Super. Mogoče hočeš razložiti, kako je ta nahrbtnik nastal? Pač to je bil moj prvi prop, ki je nared iz EVA pena. Uh-huh. Jaz sem predtem delala z stirodurom, ker je cenejši, pa ker ga lahko dobiš v Sloveniji. To sem pač dobila od prijateljce Alesija, hvala Alesija, EVA peno, tako da sem celo peno dobesedno porabila za nahrbtnik. Ta nahrbtnik je nared iz enega traka, pene, okay. Ker je tak sestavljen, pa sem ga vrezala, da se je lahko lepše foldal. Ja, nekaj smo v tem procesu že v prejšnji epizodi govorili, ne, ker Eva pena v bistvu dost vzdržen materijala, ne upogiba se preveč, ampak še vedno ga je precej enostavno toplotno obdelati ne, in lahko delaš te različne krivulje in take stvari precej lažje, kot iz nekih trših, plastičnih, lesenih materijalov. Ne. Take zadeve lahko precej bolje oblikuješ, naprimer sploh, ko gre za zadeve, kot ima ta, ne, ta ima precej krvov, ne, ali pa stvari, kot so čelade, oklepi, takšne stvari. Ne. In precej lahko jih je rezati, ker gre v bistvu za peno, jo lahko režeš z nekim navadnim olfa nožem, ne, so, ne rabiš nekih posebnih žak, ali whatever. Ne. So, v bistvu, kaj pa barvni proces? Barvam tak najrejši. Jaz, aha. Če bi lahko barvala prope, bi sam barvala, jaz jih ne delala. Okay. Pač airbrushala sem ga celega, predtem pa sem dala od spodi, kako se že reče, mislim, da Flexi Deep, nekaj takega. Okay. Ne vem, ne spomnim se, ampak potem sem ga airbrushala, pa te zlate dele pa nisem, te sem z čopičom. Tako da to besedno pač ga samo zlepim skup, da njena barva gre na drugi surface in pol pač pobarvam. Torej si precej bolj ekonomična kot jaz, ker sem uporabil 60 brašov za to. Ja, jaz sem fulči. Ker nisem navajen, pač preprosto je tako. Ne. Jaz sem imel, če se spomniš kaj, moja čelada ne, je pač precej layerjev na tej čeladi. Ne. In grem z enim čopičem, potem pa ta čopič pač, whatever, je že ima barvo gor, vzamem en drug čopič za to, da lahko layer na tem layerju še enkrat pobarvam. Ne. Jaz vedno like, tako. Eni šest layerjev je bilo en na drugem na, za to čelado, tako da ja, pač si predstavljam, da si veliko bolj ekonomičen. Like. Jaz en čopič porabim. Okay. Ker se mi ne da se mi umivati. Vidiš, to je normativa, Marko. To je pač pravi cosplayer. Da, jaz se pač zelo, zelo neokonomičen. Jaz ful dosti krat rada šejdam z akrili, ampak z pasteli. Okay. Pač dobro, to se dosti krat dela s airbrushom, ampak ko imaš sam en airbrush, je ful tak, ni fajn ga pucati vsakeč potem, pa še kar dosti krat delam ušesa ali pa tako ti je tisti obesek dodokogor iz pač to tega, kaj je fox fur, ne? Se staka noter v airbrushu in pol ga moraš celega razstaviti, spucati, se ti ne splača. Tako da jaz grem samo pač z to temi, kaj so že... Mislim, če želiš delati take prope, I guess bi rekla, da je Eva pena ali pa Warbla je bila v času, ne? Ampak jaz z Warbla osebno nimam nobenih izkušenj. Si ti mogoče kdaj delala s tem materialom? Nek? Mam jo doma, okay. Že par let, ampak je ne upam uporabila. Strah me je uporabila. Strah, ker je droga. Ja, to, full droga. Okay, sem okay. To mislila, to. Ja. Kakšen material pa je to? Warbla? Ja. Plastika je, ko se lepi. Okay. Te pa hitaš up in se potem lahko dobesedno tako podije. Spravo, rabiš toploto obdelati za vse različne. Pa veliko bolj trdo je, potem prav taki armor dobiš ven, ko res stoji. Prav plastični je, tako lahko trkaš gor. Ja, razumem. Pa drag. Ja. Oh, ja. Ja? Kolik? Tako, za predstavo. Jaz mislim, da sem za tak veliko vorblo, pa tak široko vorblo dala neki... Koliko je to približno? 20 €. Koliko je to? Pol metra krat dva? Ne.
Ne vem ti, pač jaz ful nijem predstave, ja. Sem ful velika, ampak je vseeno tak 20 evrov za neko molo, pa sem dala 7 in je ful. Da pol dobiš ven 300, 500, pa 800 še... evrov drag oh, cosplay. Ja. Jaz ko in... grem na eBay za 20 ja. Evrov. In koliko je v primerjavi z Eva Peno? Eva Peno ni droga, tak ne vem. Nekaj o ceni sem že govoril, ne? Zdaj je odvisno ja. Zelo od distributerjev. Ne? V Sloveniji smo pač zelo omejeni, se pravi, imaš enega do dva distributerja, ki se res ukvarjata samo z EVA distribucijo. Ne? In ponavadi stane meter krat meter, oziroma meter krat dva metra stane okoli 90 evrov, če govorimo okay. o 10 mm penija. Imaš potem tudi različne variacije, 5, 4, 3, 2 in tako naprej, ne? Ampak nekje standard bi rekel je 10 mm ne, ta okay. pena. In zdaj po metrih, kot sem omenil, je 90 evrov, zdaj imaš pa različne produkte, kot so, recimo, tepihi ali pa yoga mati in podobne stvari, ki so pa narejeni, ja, ki so pa že narejeni ja, ja. Iz te pene ne, in v bistvu jih prodajajo ne kot Eva Pen, ampak kot končen produkt, zato lahko marža pač precej pade tukaj. Ne. Ko ne kupiš surovine, lahko cena pač precej pade. To je bil moj pomislek, ali bi lahko tudi te tatami podloge, jaz jih imam ene par doma, ki jih ne uporabljam, bi se jih dalo reusati? Tako bom rekel, spektr teh Eva Pen je pač precej različna, ne? Ker imaš high density Eva Pena, ki se največkrat uporablja za cosplay, ne? In ker, sem tudi, ker je tudi ona uporabljala, ker sem tudi jaz uporabil, imaš pa potem različen density za te podloge, za jogo, za tatami, ki so pa, jaz mislim, da precej blaži, no, ker se tiče na otipa. In take stvari se potem tudi veliko bolj upogibajo a ne, in tudi so manj vzdržne na, ne vem, na različne udarce in takšne stvari. Ne. So, moraš pač, kot prvo se moraš zavedati, da potrebuješ high density peno, če želiš pač oblikovati nek bolj strdi ne, končen produkt. Ne. So, v bistvu, kaj je vse obsegu tvoj cosplay, ta zmagovalen cosplay? Ni bil sem nahrbnik, a ne? Pač mislim, lasuljo sem si ti sama stajala celo, ki je pač kar dolgo trajalo s nje naredila. Okay. Pol kopu sem si celo modificirala zaradi tega, ker je bila grozna. dodala sem tudi 2 mm, pač 2 mm Eva Peno gor, zaradi tega, ker tisto, kaj je bilo gor narisano, je bilo tako grdo, da nisem mogla gledati in sem si sama gor zalepla. To je bila kapa, ki si jo kupila? Ja, prijateljca mi je kupila za rojstni dan. In pač... Sem mogla nekako uporabiti tako spray, pa še karakter mi je bil všeč. Sve drugače sem razmišljala si ga sama zašit, sam šivanje, glih meni najbolj ne gre. Se to lahko babica pomaga? Ja, osebno veliko raje sem opazil, da režem peno, pa jo sestavljam skupaj, pa oblikujem nek končen produkt, kakor da bi dejansko šival. Like, zdi se mi, da s fabrikom precej, pa če rabiš prave prste za to, like, res rabiš drugačen mentality. Wait, to je ko figurca, ko jo sestavljaš dejansko. Literally. Ma, hujše. A zdaj je to postalo bolj privlačno. Te se transformira. Šivanje je najhujše. Jaz sem probala, pred kratkim to te uhice sem si zašila, ker se mi ne da ročno več šivati, ker sem zgubila živce poleg. In pač ko nijaš občutka za mašino, ti kuj pobegne in pol mimo zašiješ, pa ga takega. Ničiš. Pa na prst, pa na roko. Ne, na prst ne, ker ima nogo, ne. Pač šivalni stroj ima nogo in ti so pol gre skozi. Ampak potem tak, ko moraš menjavati ali pa ko se ti kaj zašteka, pa sem tak, mama pomagaj, mama pomagaj, prosim. Mama pomagaj. Ej, to je vedno tako, sej, veliko smo tudi mi začenjali, smo pač prosili ali babice. Ja, exactly, they pleased zašito, one niso... Like, čeprav niso vedle, je to kar tako ingrejnan v njih, like, toliko so že se šile v lajfu, da je to pač samo še ena obleka. Še nic, like. Pa sej tudi na cosplay tekmovanju je eni trije, štirje so rekli, da je babica pomagala. A ja, celo. Oziroma pri enemu je dedek. Oh, wow. Ja. Glej. Ja. Let's go. Gender diversity. Oh my god. Lej, zdaj pač rabimo representation v vseh starostnih to, in točen, in to je čista medgeneracijska solidarnost. Ja, ne, ja vieš, kaj točno cosplay prinaša. Ne? Kaj smo že na temi tega dogodka, Nina, ti si omenila, da si hodila tudi na druge evente izven Slovenije. Ne? Mogoče tukaj bi me zanimalo, kako bi primerjala evente, recimo, kje si bila, v Avstriji ali pa zunaj,
pa Slovenija in kaj mogoče je razlika v tekmovanju, kaj recimo manjka na slovenskem tekmovanju, ker je recimo na tujem tekmovanju. Ne? In kakaj pot do eventa, ker to je najbolj zabavno. Pač mislim, bila sem na Dunaju, na Oni Nightu, pa na Hanami, pač Hanamikonu, pa tudi na kaj je? In Oni Night je pač predvsej velik convention, tako jo, predvsej večer, recimo od Mofu. V piramidi, no to naredo. A to je naš... To je standard, to je standard. Aha, se pravi, to je tist convention v stekleni piramidi, ki v bistvu, si predstavljaš, da si v stekleni piramidi, ko je zunaj poletje in si v bistvu kot krveni topli gredi. Se smo imeli pač hlajenje sam... Ni pomagalo. Na srečo je v hotelu, pa smo imeli hotelske sobe, pa smo se hodili v hotelske sobe hladiti. Ko imaš tok proizvajalcev CO2-ja znotraj te, to ti neč ne pomaga. Sam je pa ful fajn bilo, pač je bilo vroče, ampak ful fajn, res. Oni naj ti bil tak best convention do zdaj. Si pa, se pravi, sodelovala si tudi na cosplay tekmovanju? Ne, tam nisem. Moj prijatelj Dario je. Okay, mogoče veš, kakšne so v bistvu kvalifikacije, da sploh prideš noter, se moraš prej kar pripraviti, trebaš kakšen nastop, kakšno glasbeno podlago, like, so tukaj kakšne priprave, po čemu te sploh ocenjujejo v bistvu v tujini? Vem, da so imeli ocenjevanje zjutraj, pa tudi, če se prav spomnim, potem so pač backstage prej mogli iti in so tam zadaj čakali. Okay. Pa so pač jih klicali na stage, tako da pač pred tem so imeli ocenjevanje, pa to ni tako drugače kot pri nas, ampak je pač večja soba, pa pač imajo lighting, pa vse živo pol naredo, ne. Ja, zdi se mi, da bolj kot je Elevate and Convention, ne, in to se spomnim, ne vem, iz Luke, iz MCM Expo, da, ne, to so pač dejansko zaprejo vse ostalo, samo cosplay tekmovanje se dogaja in potem vsak cosplay je imel že v bistvu predpripravljen neki nastop, ne, se pravi, mogli so že rehearsati celoten nastop, če so imeli dialog, pač še dialog, ali pa kakšen glasbeni nastop, ali pa plesni nastop, ne, potem je pač ta engagement z publiko, pa dejanski nastop je vsaj toliko vreden, kakor dejanski sam proces izdelave, pa material, pa take stvari. Ne? So, ni cosplay sam, ne vem, v Sloveniji si bila verjetno ocenjena glede na to, a si to sama naredila, ne, kot prvo, kako dober je zgleda tvoj cosplay, recimo odziv publiko, ne vem, kakšni so bili sploh, kakšno je bilo merilo na Fukonu? Pač mogo bi imeti cosplay nared, mislim, da vsaj noč 60%, če se prav spomnim. Oh, wow, to ima celo odstotek zdaj. Ja. Na 60% lastnega dela. Sam. Aha. Ja. Pač jaz sem prvič kompitala. Ne, ne da proizvedeš da... Eva Peno, ampak vsaj, da si delal. Oziroma, no, drugič, na NMN-ju sem že, sam takrat nisem, sem pa, pač nisem zmagala, tako da... You cannot win them all. I can't. razen, če si part, kaj je on isekaj spider in pol lastno svilo proizvajal. Pa ne, sej bi lahko Lambi lahko, naprimer, vzgojil sam, potem naredil kakšno lenino srajco. Lambi mu zašli, jaz sem Lamo, a vam dam malo. Miha, na naslednjem ofokonu pričakujem tvoj lan. Tisto jezno. Karkoli boš naredil, ne vem, Fate Zero, Kirei, cosplay, pričakujem, da tvoj plašč bo iz tvojega lanu narejen. spravi, bili so, mislim, da 3 ali 4 sodniki na Mofukonu, ne? In nekateri so bili za nastop, nekateri za material, je res tako? Vem, da sta bila pač dva, ko sta cosplayala že, tako da sta, pač mislim, poznamil Jan pa Sara, in ona dva sta bolj ko ne ocenjevala, kak je cosplay izgledal, pa to za druge pa glih ne novim, ker jih ne toliko poznam. Sasu, ne poznate. Prosti Gregi. Sasu je iz boomerskih časov. Oh, ja. Poznam po izgledu, ampak ne poznam tako, se da se bi to, ne? Ljudi prepoznaš, veš, kak zgleda, ampak kak se naj spomniš vseh teh imen, kak dobiti ime, like, seriously. Ja, ampak sej, še vedno imam v spominu, pač njen cosplay se mi zdi je najbolj odzvanjo od vseh, pač vedno je bila oblegana z vseh. Mislim, da nimam niti ene slike z njo, čeprav sem pač se minglov z vsemi tako 10+ ur. Ne. Zato, ker preprosto nisi mogel prijeti do nje. Vsi so se hoteli slikati at all times. A ne. Celo, ko pride cosplayer do cosplayer, je težko prideš. A ne. Spomnim se ene scene,
Ko sem prišel do ene druge Genshin cosplayerke, mislim, da ima eno tako vijolične lase. Raiden. Ja, zelo verjetno je Raiden. Ona je bila pač tudi super, ful dober cosplay, imela je še eno, en spear, narejen, ne, mislim, da iz... Ja, to je Raiden. Tako, ja. Mm. En spear je imela in je... Tako je bila oblegana z 20 ljudmi, ne, na srečo, ker sem bil pač precej tako... delal sem vedno ta Moises partial, zato ker sem imel en metrski problem pred sabo. In sem lahko prišel do nje slike, ampak... That being said, do Kli nisem mogel, ne. Se tudi jaz sem kako mi da uspel tisto Raiden posneti. Ja, še to mi je bilo prvo žal, da nisem boljš posnel, k v tistem čašku tam je bilo, no. Like, kogar sem omenil že prejšnjič, like, bilo je dost manj cosplayerov, kogar sem pričakoval, ampak tisti, ki so prišli... Ja, ampak to je bilo prvič po koroni. Ne, res je, ampak tisti, ki so prišli, so bili več kot amaterski. Res je bilo, nekateri so bili super profesionalno narejeni, ne. Like, kdo bi... Ona je naredila cel nahrbnik, ja. Like, what? Kako pa je bilo preostalo? Kako si ti videlo dogodek iz svojih? Jaz nisem imela časa za sebe. Okay. Sploh. Jaz sem cel dogodek sem imela z ljudmi. Oh, yes. Vsi so prišli do mene, ker me že tako dolgo niso videli, zaradi korone pa vsega. In, sem dobesedno imela več za delati na Mofokonu kot pa v tujini, ko smo šli na večje konvencije, zaradi tega, ker sem se vsemi mogla meniti in je don't talk me. No. Okay. Tvoja vloga je bila v bistvu samo cosplay, like, nisi bila del nobenih stojnic? Ne, nisem. Pač mislim, jaz sem na competition tudi pač dosti vzame okay. časa pa vsega, pa še pripravljala smo se s prijateljico Mari. Mari? pač... Mislim, da sta vidva z Gregijom takrat bila tam, ker sta se slikala z bratcem od mojega fanta, ki je bil v Naruto obleče. Naruto mali, dude! Like, jaz sem super Naruto fan bil pač v preteklosti in sem mogel, like, sem videl, nova generacija prihaja in še vedno Naruto fandom se drži. On je bil veliki fan, by the way, like, full more at Naruto, aha. pa Akatsuki emoci full like, to je zanimivo, ker Naruto anime je star, kmal bo star 20 let, I think, 2007, se mi zdi, se je začel. Glih je imel 20. obletnico, like, letošnje leto, tako da ja. Manga pač, anime? Manga, mislim, da bolj. Manga se je začela 99. Ker so naredili viz video, posebej za Naruto 90. Ja, točno, ja. Bum, ne, verjetno, na YouTube ga lahko najdeš. Tiste remaster. Remaster, ja, čisto na najbolj ikonične trenutke. Ja, prav, 27 se je začel v bistvu Shippuden. Prva sezona je pa 2-2, to je res. Ali 2-2, ali 2-3. Shippuden se začel 2-7, misliš. Ja, ja. Če, ne, 2-7. Ja, 27, ja. Je bilo 7, vedno sem bil v srednji šoli, ko ravno prišel za šolecko, nikoli ne gleda anime, prije do mene, ej, Naruto, kak se je transformal v Kyubija, in sem bil like, what, ti gledaš to? Shit. Jaz že spomnim svoje hudejanje na Torrent Trackerih in vem, da 2-6 ali 2-7 so bili, pač najbolj downloaden je bil glih Naruto Shippuden nove epizode. Oh, like, vsak dan so prišle... Vsak dan so prišli tako 5 ur po... 2-6 je bil, da je 2-6, 2-7 je bil tako dober leto za anime. A čak, od Geass je bil tudi enkrat takrat, ne? 2-7. Ja, je bil. The Golden Age. To so bili zlati časi anime, jo. Čeprav, ok, rečemo The Golden Age, ampak finta je, da je to tih par, res, na eni roki, ali mogoče na dve, kako pošteva. Pa to rimo Golden Age, pa Haruhi. Pa Guren Lagan, pa Guren Lagan, ooo. Mi govorimo je bilo, tukaj o Golden Age-u. Pa Lucky Star načeljama tudi je bil za tisto dobijo kukula. Lucky Star še zdaj pleš. Ok, Lucky Star je tako acquired. Meni ni všeč Lucky Star. Meni tudi ne. Pa Lucky Star je tako... Če je old school prvi, ko je hotel biti moj. Predhodnik moje anime. On je bil začetnik. Brez Lucky Star mogoče ne bi imel K-on. Po pravici. Ne, pa oni so zares tako začeli z takimi glasbenimi vložki. Pa z čibi karakteri, po pravici. Prej jih nisi glih toliko videl, kot pa Lucky Star. Moje je še ni bil toliko zares sveško. Ja, moje se je dejansko začel tam 2000. Ja. Pa so cute, som niso zanimive, prav več. Ne, ni pomembno, da je zanimivo, pomembno, da jih gleda. Zdaj ni v trendu več, ne. Zdaj, pač, anime prehajajo iz trenda, pač, takrat je bil moje, potem so bili, I don't know, whatever, in potem smo imeli isekaj in zdaj se mi zdi, prehajamo iz isekaja v
whatever je zdaj. Na isekaj še vedno. Isekaj še vedno dominira. Ja. Pomislite, koliko isekaj smo imeli recimo eno leto nazaj v vsaki sezoni. A gledaš ti to sezono? To sezono ima sedem, dude, sedem je tako šarot. Včas je bilo 70%. Ne, včas je bilo 70% vse anime smo isekaj. Poskusil sem se. Ah, naro. Čeprav je ful je tista notranja debata, ker... Ful lepi art, ampak zgodba za nič, ampak zgodba svetovna, pa art za nič. Kaj naj naredi človek v taki situaciji, ne? To je tisto, ko grejo avtori za trendom, pa ne nimajo neke prave ideje, kaj... A veš, niso poglobljeno, razmišljaš o story recimo 10 ali pa 15 let pred tem, a veš, nekateri avtori se vidi, da so živeli s to zgodbo. Sej, jaz sem si rekel, da če ne spoštuje mojega časa, ali pa časa animeja, to mislim. Ja. Ker človek se rodi, je otrok, in potem nekrat 5 let mine in je starejši in se čist nič ni karakterno spremenil, svet se ni čist ni spremenil, njegov brat se ni čist ni spremenil, ko pa samo večji je. Njegovi lasje so isti. Like, what the hell? A čas poh obstaja? Zakaj bi gledal to, če se nič ni zgodilo v 5 letih? In zdaj naj vidim ta en moment. Ne. I guess, a pa tudi Beba, vizualno so pa vsem isti. Tudi celo stil, pač stil pričeski njihove je pa vsem isti. To 5 let ali pa 90 ali pa 35 let. Gled, to ni mušuku. To ni mušuku, moj mušuku. Like. Ja, ali pa Tokyo Revengers, ko je dejansko imel nek character development. Dude, Tokyo Revengers je tako boring. Ja, tak hudo lep je, tak hudo lep, tak bi ga rad gledal, ker mi je tema zanimiva, like, gangs and everything, ampak... Pa glasba tudi, recimo. Ja, glasba tudi. Opening prve sezone, jaz sem na repeatu še zdaj. Ja, jaz sem stežal pogledal Tokyo Revengers. Ja, spomne, če bi gledal drugo. Ne, res ne splača, ne, mislim. Problem je, da se začne ta motiv ful ponavljati. Ja. Pa she goes back in time, he somehow, like, pa nic se ne nauči, niti od tega, mene moče najbolj moti, da vedno... It's all about courage and friendship. Vedno prihajajo neki novi gangi, ki so v bistvu motivacije, da je Tokyo Manji gang sploh nastal. Like, vsakič imaš enega, ki je še močnejši. Exactly. Oziroma, vsi polno imaš enih močnih karakterjev, ampak v resnici noben ni. No, sem like, zakaj ni noben tega ganga omenil na začetku in zdaj je kar tako glavna motivacija za nastanek. Se to je tisto, zato pa imaš power levele, kot jih moraš napovedati naprej. Tako. Mm. My Hero Academia je zelo dobro naredil, da je pokazal na začetku All Mighta. On je epitom powerja bil. In power noben scaling. Ne bo večji kot on. Ja. In so to besedo pokazali, kaj je maksimum. In pač grejo naprej in vsi ostali power. No, in... To be fair, pol so dodali noter, da lahko še združiš vse te all... Ampak še vedno, mislim se, on je tudi združen, ne? Yeah. Tak da. No, ampak on, kukor se jaz pomem, ni uporabljal quirkov drugih to all pa ni, ne, ker on ni imel tiste povezave. Ja, ni imel tako, mentalne povezave. Zdaj, ja. Ja, on je imel samo povezave. Ja, spoiler alert, spoiler alert. Do tell more. Ko že govorimo o gangu, ne, kako si bila oblegana v bistvu na Moficon, kako si dealalo z vsemi fani. Like, not se, veš, the creepsters, don't. Ne, ko si obkoljen z 20 ljudmi, like, kako jih prijazno zavrneš, please give me some je space. Iz perspektive cute little girl on a convention? Pač ponavadi tak nala zavrnem, ker ne upam, ne. Okay. Pač prijazno. Ja, jaz sem people, please. Pač basically. Ne, ampak there are people, ki se želijo s tavo pogovarjati tako pol ure and you're like, I need to move on. Like literally sem se premaknil za 30 cm, odkar sem prišel na convention. Ne? Pač račem, da moram nekom iti, ker je res, ker ponavadi tak bežim nekam drugom. Tak nijem čas za nič drugega. Beži nekam drugom? Dobesedno bežim, na, se zajabava. Mene noge tak bolijo po konvencijah, jaz hoditi ne morem. Oh. Like, jaz da je zelo odvisno od tipa človeka, ki greš na si. Jaz, naprimer, ker sem tako introvert, bi zelo težko rekel ne človeku. Ja. Like, like, so jaz fine. Tudi ful težko rečem, ampak pač, ko se face dovleče, pa pa moraš nekaj reči, ker moraš nekaj biti. Eno osebo, ki me lahko potegne stran. It's like, let's go, mamo urnik. Zdaj sem imel jaz tvoj urni žago, pa sem če ti sem imel. Ti si imel Gregija. Jaz sem imel Gregija, ki sem bil cosplay support. Prvič, ko sem bil cosplay support. Lahko si bi na majcu zadej napisal, pa tak orodje mi okoli. Jaz sem ful hvaležen Gregiju, ker še ne vem, kako bi... Like, literally, ne bi jedla in pa bi bila lačna, to bi se zgodilo. To se ponovadi zgodi. Jaz skoraj na nobeni konvenciji ne jem. Oh. Mislim, ne najhuje, ampak ne najbolj prijetno je recimo, ko ljudje se hočejo dotikati pa sprobavati na sebi tvoj cosplay, veš, in
recimo, vsaj moj cosplay je bil narejen pač po mojih merah, a ne? In potem, ko je nekdo, ki obviously ni po tvojih merah, skuša recimo to čelado dajati nas in you're like, please, some don't fall apart, a ne? Ampak ko ne spoštuje dejansko dela, koliko si ti vložil tu noter in truda in potem šmeče to krtak. In... Glede na to temo imamo v bistvu zelo dober segway, a ne? Jaz sem po konvenčnu zelo raziskoval pač različne materiale, ki so se snemali, recimo različne videe, ki so se snemali po Mofokonu, zato da bi videl, ok, jaz sem kje jaz noter, kaj lahko še videl. Ja, sem kje jaz noter. Ok, eno je to, Janina, dej prosim razloš mi, kako postanem dober v poziranju. Like, literally, prej sem omenil, hotel sem se slikati z Raiden, a ne? Ja. In pridem na sliko. In a veste tisto sceno iz How I Met Your Mother, ko Barney pade, ampak je vedno v isti poziciji. Ja, ko ga vedno slikajo, pa je vedno exactly, ne glede na to, ali se spotakne na bananino lupek, vedno, ko ga slikajo, pade v isto pozo. A ne? In, ampak jaz sem glih obraten od tega. Like, ko padem na kamero, I'm like, kaj so te okončine, ki rastejo iz mene? Kaj naj naredim? Marko, Jojota, moraš več pogledati. Okay. Se vidi, da sem ostal šele na prvi sezoni. Ja. Okay. Janina, kak je? Pač jaz ful ne vem pozirat. Kak secret? Jaz ne vem pozirat. Ampak če že mi ljubom pomaga. Jaz ful sem samo. Roko, daj si jaz, Bogo, daj si jaz. Ivan, ti vladaš, ne? Ono bo. Ta navodila. Ja, no, režija glih ni moj spektr, ne? Čeprav pač v tem področju... Lej, tudi jaz se učim, ne? Tudi jaz za vsak lik probam nekako videti, kaj je, ne? In pa iz tega lika nekako vam potegati. Ne? Tudi, če bi imel recimo Marko, ne? Še tiste žage, veš, bi lahko še nekaj tak zamahu. Ne? Drugo, mogoče... literally nisem vedel, kaj dela svoje mirohane. Sam vem, ja, veš, zato sem te sam postavil, pa sem se jaz v bistvu premaknil, sem jaz v bistvu naredil to pozo. Ne? Zdaj v bistvu za Janino, veš, sem mi rekel, lej, dej pač skoč, pa se obrne, veš, pa pogled proti kameri. Ne? Pač je kul izpadel, ne? All him. Večinoma pa nimaš Jovana zraven, ampak sem ljudi, ki te hočejo slikati. Lik moraš poznati. Za Janinin sem vedel, da pač je tak živ v lik, ne? Tak živ pa skača, veš, pa je ful radoživ, ne? Zato sem rekel, ajde, lej, pet skoč, pa naredimo pač to varianto, ne? Sam bi se mogel pa tudi jaz pripraviti za vsak lik, če bi hotel posneti, kakšne so še nekakšne poze, dej še tako nared, pa dej še tako nared, ne? Ker sam na sami lokaciji, ne, to je bil na NMN, je bil ful problem, ne? Ker tudi nisem vedel, kako posneti. Eni so pa vedeli, ne, ta, ne vem, iz... ko je že iz Vičerja, ne, on je vedel, on je obvladal, ne, zadevo. Isto ta elf je tudi obvladal, v bistvu, kako pozirati, kakšne pozdane, skoliko se obrniti. Je že, v bistvu, že imel pripravljeno co svojo koreografijo konc konca. O, ok, se pravi, moraš reči, da se moram boljš pripraviti naslednjič. Pač ne, finta je, ravno sem bral pred kratkim, ful dobro mango, 2.5 Dimensional Girlfriend. Ok. Ful zakon, ful spicy. Ampak ja, da, če hočeš dobro pozirati v cosplayu, pač nauči se poze v mangi. Kak stoji, kaj je cool, kaj je tisto. In pač naredi to za kamero. Zdaj, koliko je to praktično izvedljivo? I don't know. Cosplayers. Pač mislim, jaz si včasih pogledam, kakaj stvari o karakterih. Naprimer, če je League of Legends karakter, ponavadi ima animacije. Ja. Naprimer, nek ples, recimo. To imaš oni. Imaš v bistvu velik anime plesov je v tem League of Legendsu. Ja, pač jaz sem pred kakim dvema letom, maybe enim letom, naredila moj Lux cosplay. Tistega sem res 100% sama naredila. Ampak skin? Star Guardian. Zdaj, lahko pokažemo. Pač jaz ne špilam Lux, ampak ker sem imela roza las, jaz sem htela zapustiti biti Lux. Je bil to pajama skin? Ne. Star Guardian. Navodni, okay. Ja. Pač celi staff imam nared, pa vse sem, pač nikoli še ga nisem imela na konvenciji, ker outfit, ki sem ga sama zašila, mi ni bil všeč. V glavnem. Pač za njo imaš, naprimer, ples, gor... Na YouTube sem ga pogledala, pač sicer se imam tudi skin v gameu tu, ampak je lažje na YouTube. In pač pol imaš tisti ples, če bi tistega karaktera kospa, bi po vsej verjetnosti tak tisto delala, ker ni tak težki, ali pa pač jaz na primer tudi vem dobro ponašati Lux, bi lahko tudi voice line delala, pa vem njen smeh nared, ki je tak vsaj hoven. Podcast, let's go! Ne bom tega tudi delala, ker že dolgo nisem, ampak pač pravim, na primer, neke stvari, ko ti veš, lahko jih tudi vpleteš v karaktera nekak. In pač, naprimer, če je kaki anime, kaki bolj taki
naprimer Anja, pa neke iz Spy Family, bi lahko to je tak njen smeh, veš, naredil tisti evil, evil smile, tisto. Ne, to samo Anja zna, da vedno mi ne more. Ja, se tvoji lase bi se podali. Ne, moji so preveč proti. Ampak, I guess, če nisi visok kot Anja, tudi ne izpade isto. Ne, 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 ne. Ne more biti. Če si muscular man. Ok, that's a different story. To popade na vse te girly, like Sailor Moon, Lux, vse to paše gor. Sam tak manly mišice, pa tisti outfit, pa sam rokove trgaš, kot si Anja. Kaj živi od Pokemon, od Asha, kolegica? Misti. Jaz sem, ko smo glih na temi o temu, ne. Jaz sem tudi v bistvu cosplay, v bistvu prvič cosplay 2.8, ne, in sem cosplay o Clouda. Ampak sem videl svoj, ja, sem noben načeloma ni videl tega. Ja, še tako. Ampak, v bistvu glih na to. Meni se enkrat posodil ta cosplay. Ja, ja, celo ja. Ja, ja, in ko sem videl svojo to fotko, ne, cringe. Ker enostavno pač nisem, ne paše, ni mi paso, ne, ker nisem jo postavil za to, nisem niti izgledal za Clouda, ne. Cloud rabi samo dobro lasuljo, čist nič druga. Ne, ne, tudi postavo rabiš. Cloud je vse nek mečkem bolj nabit, ne. Pa velik meč noše s sabo in če si pač sem tam neka trlica, pač ne zgleda isto, kot krati. Ja, ker recimo, tudi Gokuja bi zelo težko kdo kospel, da bi kul zgledal, ne. Recimo, ajde, Dango to bi še Če mene sprašaš, je pač fora v tem, da ne robiš biti muscular, lahko si tudi muscular suit daš gor, ali pa če si skilled v make-upu, si shadeš telo, da zgledajo kot muscular. Gregi, ti imaš nekaj izkušenj s tem. Ja, če je ta klik. Ne, jaz se sprašam. Če je ta klik, da lahko še pekaš. Ne, Feri, da je naso, jaz si. Ja, si shadeš. A ne, takrat sem se treniral, takrat sem napravil. Tisto si pač daš gor na svoj six-pack, ko ga imaš, ko eno leto ne ješ, pa treniraš samo za en cosplay v letu. Ampak ja, enkrat pa sem bil ful, ja, lej, pa čabi, pa sem si naril six-pack, veš, kak je zakon zgledal. Lej, to je dedication, lej, če hočeš proper, moraš se potruditi. Oh, ja, a ni en od vas razlagal, da je eden, ne, kuk let je treniral, zato da je lahko Gokuja cosplayo. Kdo mi je to omenil? What? Ful, to ja, ful, je bil eden, ja. Ja, se tega ne. Pa ne pri nas, nekdo v tujini je, da je ful. A ja, v tujini? Ja, ja. Na YouTube imaš tega. Ampak tudi spomnim se, da sem bral za Geralt of Rivia cosplayerja, da je treniral dolg časa, da se je pač prišel v formo od Geralta. Mislim, če hočeš biti cosplayerja ali cosplayer, ja, cosplayer, okay. Ker on tako, ampak ne. Geralt je, ali na Instagramu sem nekje bral, da je pač pred vsej časa treniral, da je prišel v formo. Ja, so, mislim, pač props. Ja, če se, lej, se se na koncu v bistvu na posnetku ful dobro poznale, a veš, če imaš res ta pravo postavo, ne. Ja. Lej, se, a veš, tudi recimo liki, ki so nekaniki, ali pa recimo ta iz tega noga, no, Neira, ne, ki so cosplay na Umiko, pa na MN, so tudi kuli spadek, so pač suh, ampak je v bistvu lik že tako v osnovi, ne. True, pač predvsej anime likov pač ne gledajo na tok na konstitucijo, kot na, I guess, na nek pravi styling, ki jih v bistvu odseva, ne, recimo, ali lasulja, ali nek drugi. Na koncu moramo reči, da cosplay je za vse, like, vsak lahko cosplaya, ti pač reprezentiraš svojega karakterja, ko ga imaš zelo rad, ki ti je nekaj všeč bilo pred njemu, ko je zgodbi te spodbudil do nečesa. Oh, ja, definitivno. In lahko si samo lasulju daš gor in si on in to je tista transformacija, ki jo potrebuješ. Ja, ampak, na primer, jaz tudi ne morem vsega cosplayat. Ful bi rada določene karakterje. Če hočeš pa dobro cosplayat, pa moreš ja biti pozorni. Ja, jaz sem ful pri tem pazljiva zaradi tega, ker, na primer, klisem lahko, ker sem pač bolj majhno. lahko sem, na primer, diva, ker v tisti sud se lahko oblečem, pa pač čisto drugače zgledam. Pol lahko sem Lux, ker ni ne vem kaj, kaki različni body type kot jaz, ampak Tsunade ne morem cosplayati, ali pa Miss Fortune tudi ne morem cosplayati, ne. Čaki še do svoja leta. Obstajajo boob suti, ne? Like, obstajajo suti, ki jih lahko tisto zgleda čudno, pa še uncomfortable je, pa expensive. Hočeš ti 100 euro ali pa 200 euro dati za tisto? Yes, to je res. I mean, pa še čudno je to mi doma, imagine. To je res, ja. Ne, samo ona je full oro naredila, ker kam je pa bilo všeč, tako tu ji viš pri tej torbi, ti gledaš velikost. Jo. Da pač karakter je manjši in tudi stvari izgleda večje na tebi in si naredila tako res večjo torbo, da je prav
dimenzije so bile pravilne. Se sem smerila, ja, da je malo večja od mene, samo je pa bilo strah, da bo prevelika. Da je bil key point v bistvu nekaj. Ja, ja, ona je prav dimenzije trofla. Mm. Pač, ker ni glih tak mala, kot oni mali karakter, ampak je vse eno pravilno čisto vse uredila. In to je res, ja, to je res. Perfektno. Ja. Like, to bi bilo malo čudno, da bi imela mini, mini torbico. Ja, saj, ko sem research delala za toti backpack, sem gledala na YouTube, ena je tudi naredila ta backpack, ampak njen nahrbnik je bil tak mali. Ja, in sem pol bila tak, ok, pač bom pogledala, kak je ona naredila, ker nikoli še nisem delala z EVA penu, ampak bom probala narediti po svoje, da bo večje pa po mojem okusu, ker ni vseh stvari naredila tako, kot bi jaz naredila, pa tako, kot je meni všeč in sem potem rajši po svoje naredila. Oh, ja. Zelo je pomembno, da dobiš pač človeka, ki se res pozna kot prvo na EVA penu, pa na oblikovanje EVA pena. Jaz sem imel ful srečo, da sem delal po načrtu človeka, ki je delal filmske prope. Ne, prav v Hollywoodu. Oh, ja. Se oni tudi uporabljajo te stvari? Ja, ja, definitivno. In oni uporabljajo isto EVA peno in, in epoksi, glu in take stvari. In ja, pač človek se vidi, da že ima nekaj let, ne, v tem, pač je že profesionalc v tem in potem je lažje slediti takim načrtom, ko jih ne rabiš modificirati na vsaki stopni. Kukor ne, in se pravi, ona je verjetno veliko več časa vložila, ker to ni bil nek filmski prop, ne. Je mogla pač modificirati različne stvari. Wow, ne? Res, en mesec. Crunchala sem. Ja. In to je bil crunch, ne. En mesec je crunch. What? Ne? In vidite, koliko v bistvu nekaj ljubezni in koliko ponosa je bilo potem v tem cosplayu in se mi zdi veliko obiskovalcev je to pač potem tudi... ne? Ki si imela pač čas dajo... igrati igrco, če si delala nisem. Z igrco. Jo, dobesedno se... What a fan. Ja, ja, ko cosplay delam ponavadi na igram igrc večer, ker jaz night owl, jaz večer ful delam stvari in pač ful do 3-4 jutro delam cosplay. Ja, ker čez dan pač moram sto ročene stvari narediti, ampak pač, okay, če hočem, da... Čez noč delaš ono, čez dan sto drugih stvari, kde ja. Te spiš sploh. Se spim, okay. Petur. Kako bi prodala Genshin za tiste, ki sploh ne igramo? Zakaj je tok, zakaj je tok ja, sem appealing? Prve smo se imeli o Genshinu, pa nismo imeli pojma. Ramo je nekoga, ki je ekspert. Ja. Kaj je tok appealing na Genshinu? Jaz sem vem, da je gambling. Gacha. Je gacha, se je znam po tem, da je gacha. It's gambling with people. Gambling yes. With my emotions. Oh my god. Pač, meni... Je ful všeč, kak game zgleda, pa da lahko eksploraš, pa najdeš stvari, ker... Open world? Ja, ja, pač ni glih, vse malo nekak meje, ampak se povečuje vsake toliko časa. Zdaj so, naprimer, dodali... Tipično MMO, kakor je World of Warcraft. Pač zdaj so dodali, kaj je... tisti Dendro, Arkon, pač... Okay. Expansion thingy. Čak, ampak, ni zdaj bila puščava neka? Ja, ampak je Dendro Arkon trenutno pač, ker zdaj še bojo dodali v puščavo še več, ker niti ni celo dodano, ful veliko je, res. In pač so dodali tudi dosti karakterov, ki bih rada cosplayala, ampak so expensive. Tak Dory, ko je dobesedno tak small, pač tako kot Klije, isto small, ampak ima roza lase, pa nora je se, kot da so ti liki narejeni za cosplay, ker imajo vsi mislim, to. Da Mišljajo, ja, verjetno tu i to. Vsi imajo tako awesome prope, like weapon, njihove obleke so ful dobre. Ja. Fora je v tem, da ima vsak lik svoj weapon, ampak lahko ti imaš druge weapon na njih. Ha, okay. Lahko weapone... razložiš to mehaniko, v bistvu kako deluje, ne vem, fighting mechanics, like, ker v bistvu ni turn-based variant, ampak lahko imaš nek team, ne, ki spremenjaš. Ja, ti si team sestaviš in potem lahko zamenjaš, pač mislim, karaktera med fightom, ker to je poanta. Ti lahko, naprimer, če imaš... Kukre Pokemon, ne? Ja. Če imaš, naprimer, fire, podaš gor elektriko in pač lahko potem narediš tem damage. Literally Pokemon. Ja, okej. Pač, jaz že res dolgo nisem igrala, ker... Cosplayaš. Ja, to tudi. Malo mi je... minilo potem zaradi tega, ker je ful težko dobiti primo džeme za karaktere in ful težko dobiš karaktere, ker ti dobesedno PT sistem imajo nared, ne? In okay, če ti, ja, pač PT sistem je, da če ti ne dobiš do določenega wisha karaktera, pač 5 stara se naredi biti karakter, lahko so tudi pač, ti si wishaš za karaktere. Okay. Da pač I wish. Kak ne rečem, tak je kot vsi drugi gambling game, mislim, da character. Okay. Lootbox, se pravi lootbox. Ja, mislim, a je pay to loot, ali...
Ne, se lahko tudi brez, ampak full grindaš. Zato, ok, so it's literally kinda similar to League of Legends, kjer lahko kupiš RP, lahko pa grindaš 1000 let. It's a daily job, Marko, razumeti to. I ti za daily, zato imaš daily questa. Se to. Tipiko MMO life. Kde prije update, ker vem, da sem gledal en trailer, ko bo full izboljšali grafiko pa vse. Ne vem, Gregi, za že en čas na igram. A bo nov engine ali? Ja, ne vem, full sem gledal trailere prejšnje leto. Kdo je naredil game? A ni to korejska firma? Kitajska. Kitajska firma. Kitajci, ki so ljubitelji. Ja, ki so ljubitelji animejo. Pa imajo tudi druge game. I would assume so, ja. Oni hoče, oni so statali v svojem, pač, službenem. We are otakus. Da, ja, da bojo naredili oni Sao World. Ja. Ah, oni hoče Sorak online narediti. To smo se zadnjič pogovarjali. To smo se zadnjič menili, ne? Pro z Nerf Gearom in vsem, ali kaj? Ja. Oh, fuck. In zdaj dobijo denarja, glej, koliko hoče. Pol dejansko in Imagine bomo res ujeti. Kenšin in Ecobank. Mislim, mene to malo tako, mene to malo skomina ta ideja, Kitajska pa Nerf Gear. Ja. To mene malo skomina, no. Malo me skrbi potem za njihove državljane. Pa za nas tudi. Pa za, ja, in time, in due time, in due time, ja, ja. TikTok. Prej sem hotel menta, ne, res je veliko ljudi appreciata tvoj work, ne, in kar je fajn, ker dejansko porabiš lahko en mesec pač svojega truda v tem. Imaš pa posameznike, ki jim je totalno vseeno, ki v bistvu jim delajo to samo za kontent, ne. In prej sem začel, da v bistvu sem šel na, po koncu MOFPOKONA na različne kanale, da bi pač dobil čim več materijala, kaj se je dogajalo, ker iz svojih oči jaz nisem videl toliko, ker mogoče poprečno obiskovalca, ne? Ja, pač nisi hodil. Ja, yeah, exactly. Pač zelo slab, mislim, se nisem imel man vision, sem imel. Exactly, še to, ne, videl sem 10% mogoče ikona. In randomly prestanem na MOFPOKONOVEM oziroma MAKONOVEM Discord kanalu, ker je določena oseba v bistvu programirala nekaj, ne? en srednješolc se je pač učil nekaj programirati in randomly pade beseda na to, da a si videl, kako so določene osebe hodile na obiskovalce, like, določene cosplayerke, da so pohodile določene obiskovalce, sem like, a veš, kot prvič, kako sem lahko to mislil in kje se je to dogajalo, ne? In potem gre malo raziskati na YouTube in vidim en video, ki je imel od vseh materijalov, vseh videov, ki so se snemali na MOFPOKONU, imel pač daleč največ ogledov. Ne? In sem like, ok, mislim, lahko bi bilo kar zanimivo, ne? Right? In ta video se pač začne, neka oseba je pač glavni karakter tega kanala, ne? In kako naj ga je poimenujem, CO2. Something. CO2, ok. Zato, ker take osebe jaz vidim, kakor nočemo tovarne ogljikovega dioksida, dobesedno, lowest of the low. Anyway. Shade. Metan. Anyway, pač CO2 je zelo pomemben za fotosintezo. Pa CO2 potrebujem, da ki sik dobijo v kri. Ok. Metan. Ok, whatever. So ta video začne tako, da pač njegov, I guess, komičen uložek je, da začne vse ljudi spraševati, a je ta cosplay iz Fortnite-a. Je ta cosplay. Oh my god, to je oni video. Dude, to je on video. Jaz niti eno minuto nisem mogel gledati tega. Like, očitno je to ful smešno nekomu, ampak ok, pač ne glede to, ali je bil, ne vem, nek cop cosplay, ali je bila ona cosplay, a je to iz Fortnite-a. And it's like, ok, whatever, pač so ljudje, ki mi to, I guess, všeč, right? Potem... Fortnite. Ne, ker mi je všeč pač to, da on sprašuje, a je to iz Fortnite-a. Anyway, pride do... stojnice z, I think, Street Fighterjem, a ne, pač do gaming stojnic. Oh my god, kako je bil nesramen. Tako, začne sprašati, kaj je to za ena igrca? Jaz bi se prijavil, ok, in pol, ko se prijavi, je človek vzame arkadno ploščo, right? Ker ti fighting gamei se ponovati igrajo ali z joystike ali pa z joystike. Pa razumeti to, to so oseb... Ja, to so si oni sami naredili te plošče. Jaz te plošče so jasko, unik. To je čisto individualizirano. Ja, jaz vem specifično. Ja, vem, kako zgleda, ampak nisem vedel, da si jih sami sestavljajo. Definitivno. Specifično arkadno ploščo, ko je on prijel in uporabljal, sem bil je zraven, ko se je buildala in ta zadeva stane 300 evrov. Pač ti rabiš vse čipe, vse gumbe, kontroler,
etc. In to moraš sestaviti. In še ohišje moraš izrezati iz lesa, pač, da vse zadeva pade na pravo mesto. Svojo right? Bizarju, no, okay, to je dedication. Tako da ja. To je pač precej draga zadeva. Okay, on to pograbi in začne gor, ko ena opica trkati. Res, to da ne odlomi okay, vseh okay, gumbov. Okay. Veš, ker to je, pač, on je vidi te stojnice kot, očitno kot nek pač content. In, yeah. In na tej stopni sem bil like, ok, on se ne bo pač sem delal norca in sebe, ne? Ampak bo se skušal očitno delati norca tudi iz vseh stojnic yeah. In zraven biti še full toxic in uničevalen. Se je norca delal ne samo iz sebe, tudi yeah. Iz disabled people, ker pol mu je en rekel, obnaše se, pa je rekel, jaz sem autist. Ja, oh. To je bilo tudi sporno. Marsike oh, je spornega bog. Še. Okay, pa še rasistične. Pa kako je ki zlomil tistemu fariju. Oh my god, okay. Ja, daj! Ja, okay. Pač velik propel, oziroma vse prope na... Takih ljudi ne bi smeli puščati na konvencije, res. Vse prope, ki so bili ali na stojnicah, ali jih je imel nek cosplayer, je pač on ali pa njegov običji kvartet se je mogel pač dotakniti tega in preizkusiti. Yeah. In, a ne? Spomnim se, da je šel recimo, okay, potem na naslednje stojnice od gamerske, nekdo se je skušal ful fokusirati recimo v osu. Oso je pač zelo mentalna zadeva, yeah. ker je v bistvu muscle memory kot prvo, ampak tudi rabiš pač precej fokusa. Ne? In on pride do te osebe tako na centimeter in se mu začne dreti v uho, kjer gamer pa si ti, what the fuck? A veš, človek je pa tako pač res bil v fokus so notera, ne? So, yeah. Ok, potem gre naprej, gre do stojnic, ki prezentirajo neke zadeve, recimo gre do ene stojnice, ki prezentira LARP, a ne? In punca punca pač zelo prijazna. Pač punca je zelo prijazna in hoče opisati. Si vidimo vsakič, yeah. Na vsaki konvenciji. Yeah. Pa ful prijazna. Ja, yeah. Ful je vredi oseba. Pač mu hoče predstaviti LARP in kaj je dejansko poanta LARPa, kje se dogaja. Ne? Medtem on se je seveda skušal dotakniti vseh stvari, ki so na tej mizi, čeprav ga ni sploh povabila, da stvari prime v roke. A ne? In potem začne, veš, ko mu ona razlaga, stvari lahko, pač lahko dejansko prezentiramo ali na kakšnem, v kakšnem gozdu, ali na gradu in tako naprej. In pol on začne, aha, to poznam, to je tisk, so orgije, right? Ko, yeah. Ko neki pridajo skupaj in se pol pofukajo, ali nekaj, no, like. Ona tako ne pri nas in potem tako, yeah. Pa lahko tudi, ne? Pač, pa je market za to. Pač, jaz res si dam props, da je držala composure, ker človek je bil na ultra več nasramen. So, še huje pa potem, ko on nekje dobi te hentai nalepke, take mini hentai nalepke, in začne razdeljevati med različne obiskovalce. Ne? In potem pač najde pač nekaj dva obiskovalca in eno teh obiskovalcev je bil pač temnopolt. Ne? In on mu reče, a ti cosplayaš Willa Smitha? Pač, ni imel cosplaya na sebi, by the way. Yeah. So, not only was he fucking rude, destruktiven, še rasističen povrh. Ja, ker je bil pač temnopolti obiskovalec, ki je imel afro. Ne? Bog ja, ne daj. Exactly. So, like, se človek, ne vem, kaj mora se tako... To, statisto. In basically, the rest of the video je pretty much the same fucking crap. Ne vem, gre do... Gre do na različnih cosplayerjev, recimo, prej ste govorila, ne, ena furry cosplayerka je imela ta baseball bat kot prop, ne, in oni ga vzamejo, ta skupina, ne, in začnejo pač mahati z njim naokol in pol ga razbijejo na prav aktorje na njegovi glavi. Mislim, furry... Pač, najprej je prosil to furry, naj ga mal močneje udar s tistim kijem, pa mu je rekla, da... Rekel, pač, da basically, ta cosplay... Pač rekel, pač furry mu je rekel... Spol, furry mu je rekel... mu je rekel, da je pač 3D printan in da ni tako trpežen. Ni bil strpežni materialov, ja. Ključ je bil. Baseball. Jaz sem razumel, da bi mogoče... Ja, čeprav lahko se predstaviš Kingdom Key, iz Kingdom Hearts. Ja, se to sem mislil. Baseball Key je bil. In potem mu ga, pač eden izmed njegovega kruja, tist, ki vzame, pa potem zamahne... Ga razbije. Ga razbije vse in... O moj bog. Kot cosplayer, ko se mi je že zgodilo, da so se mi stvari uničile, jaz bi tako osebo kar fajn nadrla. Pa če še ne to, kar fajn... namlatla. Čeprav nisem taka osebo, ampak ko se nekaj stvari uniči, ko sem delala ne vem kako dolgo in dala trud v to in imam pač passion za to tem karakterom, je to malo kar fajn disrespectful.
Pač, I mean, jaz ne bi takih ljudi pušala na konvencije. Pač. Se, kako se pa na tu, se na tujih konvencijah, mislim, se na tujih konvencijah tudi taki ljudi pojavljajo? Če ti rečem tak, ja. Prav baje skupina obstaja ljudi, ko uničujejo prope za nalož. Wow. To sem čula. To so mi enih par kosperov mi je povedalo, da baje obstajajo taki, ko prav uničujejo prope, ko zgledajo kul za nalož, ker pač, ne vem, se jim zazdi. Ja. Mislim, tukaj ne gre samo ja. za neke pač ustna dokazila, ampak dejansko imamo to v videu. Ne, mislim, da je dejansko je sam posnel vse. Ja, pač, like, mislim, da je zdaj pač na odgovornosti organizatorjev, da naslednjič pač to osebo odstranijo, oziroma je sploh ne dovolijo, da se odloži tega dogodka. Mislim, da je to pač edini naslednji korak, ki je smiselen, glede na to, da ni izrazil nobenih opravičil. Pač veliko je bilo ljudi, ki so tudi izrazili, da ne želijo biti snemani. A ne? In kaj on naredi, a ne? A ti govoriš špansko, jaz te sploh ne razumem, pa jih snema še naprej, a ne? Ja, like, sam veš, to je tudi na sam na folku, ne, bo ja. Zdaj ležalne, da prijavijo take zadeve, ne? A veš, glede na to, da je cel event praktično lahko to počel in ga noben ven vrgu, ne? Jaz sem bi praktično, praktično ni noben, ja. A veš, šel, lej, vsaj do organizator, lej, pač tale dela štalo, ne? Ja, prva stvar, ki sem jo naredil po gledanem videu, je, da sem govoril z organizatorjem, a ne? Z Matejem. Ja, z Matejem. Oh, prejšnjim. In Matej mi je obljubil, da bom jo pač imel sestanek na to temo in ne vem, ti si del tega tima, ne vem, upam, no, da se bo pač iz tega nekaj izcimlo. Jaz res nočem in ne pričakujem takih ljudi na konvenčno sploh, ker uničujejo pač delo, ki lahko traja. En mesec. Pa na splošno, ali pa več. Mislim, organizator lahko na tem na javnem dogodku zdržuje red, ne? Tako da pa se to ne leti sam na Mofoku, ja. Ne? Konc koncu tudi na MN Umiko, ja, pa tukaj še drugi eventi, ki se bo dogaja, da vsi nekako vejo, kaj se dogaja. Ne? Samo organizirano ekipo redarjev moramo imeti. Ki lahko tudi cosplayajo temu primernega. Pač, zdi se mi, mi kot goblins. Mi kot organizatori in društva in posamezniki smo kaj, zdaj 10+ let se je organizirali in skušali ustvariti pač nek prostor, neko okolje, kjer se, ne glede na to, kakšen nišen interes imaš v tej subkulturi, si pač lahko comfortable, da to izražaš pač vsaj ja, v tem okolju. Da se počutiš, kot da lahko se končno izraziš prvič v življenju, ker ti familije ne dovoli, da si ti. Exactly. In glede na tip tvoje osebnosti, ti to lahko pač precej vzame, kak bi rekel, confidence, da to še kdaj storiš. Ne? So, jaz pač res nočem, da imamo pač tako toksične osebe. Pač in upam, da ne bomo je več. Oni čujejo tudi naše ime po pravici pol na konci, ko kaki zunani človek pride pa vidi takega človeka, si misli, da so pol vsi takšni. Da, bolj, ko bo anime postajal mainstream, toksik. Pač več ljudi bo prihajalo od zuni, ki ničesar ne vejo anime. In če je to njihov nek prvi content, nek prvi vtis, ki ga vidijo, bojo pač tako tudi sprejemali ostale deležnike te pač subkulture, ne, in bojo pač mislili, da ok, tako se pač vsi obnašajo, ali pa tako je v redu, da se obnašam do njih, a veš. Samo moj prvi pomislek, ko sem pa pol to videl, pa bil, zakaj je to delo? Kaki smisema biti takšen človek, ko vidiš, mislim, lahko čutiš, ker jaz sem začutil skozi video, kak mi je bilo neprijetno, kak temu človeku ne na v možganih darjajo sporočila, nehaj to delati. Glede na število ogledov bi rekel, da smo trenutno v situaciji, kjer lahko tak destruktiven content pomeni pač popularen content. Mislim, da se, če pogledaš na splošno, se imaš tudi popularne YouTube videe od drugih ustvarjalcev. Se mi je ravno to začelo prežigati v glavi, da to je zdaj standard dejansko, ker algoritmi nam dajajo čim več takih destruktivnih, ko se počutiš nelagodno, zaradi tega, ker ljudje pol to gledajo in se zgražajo na video. Ne pa v živo. Nekdo pa to dela v živo. In mene je samo strada, še od tega samo več. Kakšen misliš, da je njihov... tako je, v tem videu imaš določene komentarje, ki so like, ti si najboljši, kjer kralj, še več tega. To mi je to tako so normi. Jaz to gledam kot offshoot, mislim, sej imaš prank videi so bili vedno popularni. Mislim, vedno popularni, vedno je bil nek niš na YouTube. Ja, tako bom rekel, no. Zdaj, s tem, ko pa število YouTuberjev raste, je pa tega samo potem zaradi tega več. Ampak destrukcija cosplaya ni prank. To je just...
to je sem toksično. Mislim, sej, to je pa, pač ja. Problem, to je pač problem teh prank videov, ja. Ne? Zar tega, ker mislim... Ja, se vemo, vem, kaj misliš. To je problem prank videov. To je tako težko obrazložiti. Ja, ker in... ni vsem smešno, ne? Kje se prank zares ja, konča? Ja, kje se konča, ja. In kje se začne, sej, basically, samo 2019 je en snemal neki video tudi, pa pač je... Jaz sem ko spravljala divo takrat in je takrat bil tisti mim, kaj je že oni, tracer mim. I wanna be tracer ali karkoli že. Tracer? Uh-huh. Ja, tracer, so. Ja. A to je iz... To je iz Overwatcha. Ja. Okay. In takrat je cel konvencijo. Me je lovil okoli, pač dobro lovil, hodo. Mm-hmm. Pa me je prav pikal v mene kao I wanna be tracer, pa nekaj tam zajebavo, pa full annoying je bil. Tako da sem na koncu, potem sem ga našla. Na internetu pa sem mu napisala, prosim, da se nič na tega dela, ker enim pač se na vrej počutijo, kot pač... To, ne. Mm. Pa je bil pač malo bolj obžaloval to, da je naredil. Je? Yeah, ker včasih še potem yeah. dodatno nabijajo. Ne, malo je, tak, opravičeval se mi je. Tak, da, je lepo. Ja. Dobro, da je imel vsaj dejansko self zavedanje, da pač kar počne ni prav. Pač to je tista čustvena like, inteligenca, ko sem rekel. Mislim, se običajno se mi zdi, da ustvarjalci takšnih videov zapadajo. Mislim, ustvarjajo nek karakter. Ne, mm. okoli tega videa ali pa okoli svojega kanala. Ok, vem, kaj misliš, ja. In, ja, in zaradi tega jih potem pogosto krat zanese. I understand, ampak mi nismo pač njegov content in on lahko... Ne, seveda ja. Ne, seveda v končni fazi še vedno ni prav, ne. Tell us about ker your stalkers. Ker smo se z Gregi omenila, pa bi tako no, se čuje zanimivo. Predstavljaj si njen convention, like, da si ona. Predstavljaj si, da si ona. Kaj si predstavljaš? Daj mi Dango povej par stvari. Da vidimo, kaj ja, si je mislim. Kak si bi ti predstavljaš? Ti si little ljudi? Purple hair girl. I guess everything is... looks taller. Rude? <Yeah. laughs> ne vem. Pač, oblegan si konstantno, pa je horny pa da te gledajo s tistimi očmi, ko te slačijo dol. o, ok, ne vem to, no, pač. Ok, Klee, kaj, 5 let star or something. Come on, dude. Yeah. Ne mislim, da 9. Oh, yeah, okay. Not sure. Ok, that makes it totally no, different. It makes it, does make it better. No. Oh my god, no, it doesn't make it better. No, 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 no. no, no, nine je še still pač illegal v vseh državah, ki pač nekaj pomenijo. So. Glej, statistično okay. gledano, koliko moških bi obrnilo to figurico in pogledalo ji pancu? I mean, koliko so Rem in Rin stare? Probably 15. Ne, to so oni. One so starejše. One so... But they are not human. They are ogres. Exactly. Ja, lahko so več tisoč let stara. One so oni. To je res, ja, pol polsta. Ne, to pomeni, da če so stare 15... V ogre age so še sem pa ne moreš projektati svojih človeških moral na demone. To ja. Se zatim z nas mušikujem, ne, exactly. ko ga bereš. Exactly. Google your facts, bro. Janina, imaš kakve hude izkušnje še iz drugih stalker slash, you know. Gremo po vrsti. Ja. Stok, kateri je tvoj top 3 stalkeri? Top 3 stalkeri? Top 3. Trenutno imam samo 2. Ampak, ja. Oh, okay. Pa se ni sledila, se tak... Okay, how does that look like? Oh. Prvič, kaj sem tak doživela nekaj takega, je bilo tak to leto, actually. Okay. Na Umiko. Wow. V Kopru. V Kopru? Okay. Ja. To je pa korona kriva, glej. Vsi noter zaprti. Jesus. Girls, oh! Če, ko spela sem Riven iz League of Legends, mm-hmm. in sem imela tisto veliko sablo, Te pa pač se normalno menim za prijatelje, pa neki tip prije, tak malo bolj dolge lase je imel, pa malo visok je bil. Te pa, ja, pač mislim... Malo, to je iz njene perspektive. Dol, gol. ja, pač, I know. jaz sem mislil, da je prijatelj, moja prijateljica Lesje, ker pač se je kaj tak pridružil v našo družbo, pa se je kaj tak menil, pa sem tak vsakih 10 minut preletel do nas, tak random, in sem pojavil se in smo tak, okej. Okay. Did he say anything? In his mind, pač like, menil, se zdaj smo prijatelji. Aha, okay. Sem tak ful kuj nekaj. Še kuj še, ko samo pridejo, pa se samo postavijo, pa nič ja, ne reče. Ja, to, tak sem se jaz predstavljal. Oh my god. Ne. Lej, če ne rečejo, da naj grem stran, a si zdaj del publike. Včasih se je zaostavil, pa je tak gledal čudno, ampak drugače se je pa, pač tudi pogovarjal. Mm. Ampak je bo tak čudno, ker potem po enem času, po prvih urah, sem jaz bila tak, Alesija, kaj to je tvoj prijatelj? I've never seen him. Mene tak pogleda,
A ni to tvoj? A ni to tvoj? Jo, Spider-Man meme. Ja, tak, obedi smo se sam tak gledala, tak. Čaki, zaj, kdo je to? Creepster alert! Creepster alert! Je tako meme, to je tako anime scene. Najhujše je, ker imam še sliko z njim, ker jaz, Alessia, pa eno prijateljca moja, smo se slikale, pač ko smo šle, kao friend, picture, veš, tak cutesy. In jaz sem tisto sliko kasneje pol videla in ga vidim v ozadju, tak, kak gleda nas. Oh my god, daj ne! Ja! Prav nočne more, predstavlja si. Tako temno, veš, naenkrat vse je svetlo, pa pa tam, kjer je on postavljen, pa tako dark. Ne, pa je prišla domov, pa šla v ogledalo, pa ga videla zadi. Ne, Alessia mi je poslala po določenim sliko, pa sem videla pol zadi, tisto pa se sama tak bro... Why? Oh, damn. Ja, moment ruined. So, tak, kako si v bistvu reagirala na to? Si ga prosila, da stopi stran? Ali you were just like... Pači, sem nič rekla, ker si v šoku. Okay. Ja, ker ne pričakuješ tega od ljudi. Ne vem, tak, vedno misliš, da to je tak drugje, to se ne bo meni zgodilo. Eh, to ni tak common, Slovenija je mala, vsi so nice. Mogoče ravno za tega, ker je Slovenija mala. Ja. Je lažje potem. Pač nisi navajen, to je res, ali nimaš tolkih ekscentričnih osebnosti? Ja, ampak nimaš tolkih ekscentričnih osebnosti, sploh ko se v takem zaprtem communityju, ne? Tako ko pride malo oseba, ki pač še ni bila prej v tem communityju, je pač someone new, a ne? Yeah. But potentially also someone more casual, someone, ki ima malo drugačen, you know, behavior, kukar si ga pač navajen do zdaj, a ne? So, pa tak, ni samo to, pa tak, dobro, to je bolj tak weak kao stalker, tak tisto sem tako odmisla, ampak like... Power level is... Se še boš slišali. It gets worse. To sem saj tisto minimum povedala, ampak tak, fora je bila v tem, da potem tudi, ko smo šli, neke pravo kao, da bi hotel imeti Instagram naš, in jaz smo tak, jaz nijem Instagrama, in ja, pač... Predtem pa je tudi nekaj govoril, kao moja prijateljca ga preslišala, tudi te cosplayerke zihar nas gledajo, tak, ko zgledajo zdaj brez cosplaya, zihar zgledajo grudo ali neki shit, ne vem, tak, ker... Inaš, da so oni boljši pa incele. Mentaliteta. Kaj imaš za izgledo? Meni ne hojimo na konvencije, da bi nas nekdo judgeo, kak izgledamo, ampak cosplayamo, ker nam je lik všeč, pa ker, poznamo druge ljudi, ko tudi cosplayajo, ko tudi lahko bondaš z njimi, naprimer, če je isti cos, pač ne isti, ampak če iz iste serije, animeja, gejma in pač po lahko ti slikaš se z njimi, pa to eni tega ne razume, eni mislijo, oh ja, tuto je prišla, sem pa se namazala, zato da lahko jaz gledam, tak bro, idi nekam, legit, like, ne vem. Ja, to je literally enake mentalnost, kukar, ta je brez make-upa, je zihar ful grda, ne, tako to vedno. Običajne, pač, mislim, to je pa, bolj tista, ampak, okay. To bi jaz bolj rekel, da je tista reakcija, če šakaj tam in oče nakloniti pozornosti. Exactly, iskanje pozornosti. Ne da mi tega, kar jaz želim, zih je pač slaba oseba, zih je grda. Ali pa je v bistvu samo glasen za to, da dobi pozornost, a veš, mogoče še vedno ni prišlo iz kakve iz slabega placa, ampak vsem, a veš, samo ono, če rečem nekaj ful ekscentričnega, mogoče bom dobil pozornost. Jaz to bolj gledam kot neka racionalizacija, če ješ, ok, if I can get it, it's probably not worth it. Točno tako. Težko je reči. Zato sem rekel incel mentaliteta. Ne? Ja. Rezultat je pač slab. In, ja. Ne glede to, iz kakšnega placa je prišlo. Ja. Jaz ne niti razumem, če oni razumejo, kaj točno želijo, kaj pričakujejo, ko pridejo tak, pa te stokajo, pa želijo, ne vem, kaj stavo. I don't know, pač... Kaj tisti rezultat, pol končni, kaj bi bil vesel z njih? Ne vem, pač jaz mislim, da oni actually mislijo, da če se bojo zdaj nekaj tam vrivali, pa legit se pojavljali, vse posod, ki si ti, da mogoče boš potem jim dal pozornost, ali pa nekaj, ne vem. Ali pa jim je to všeč, da si ti kript out ali nekaj, ali pa ne čutijo, prav tega asocialno, ne vem. To je dejansko dober point, ne? Like, nekateri prav... get I off na to, da ti pač čim bolj hudo reakcijo narediš. Ja, imaš pa, obviously, there are individuals like veš that. Koga, veš, koga potrebujemo kot gostjo? Ano, ki je imela predavanje o jašike animejih, pač psihologija jašike animejo, potrebujemo jo, da nam razloži zdaj ta pojav stalkerjev. Ja, oj, shit.
In to, to je bil prvi, kaj bi pa druge, je bil še hujši? Yeah. Oh, ja. Okay. Tak, it gets worse. Okay, way Povej. Worse. Way worse. Povej the way worse one. Pač, jaz sem mislila, da je to ista oseba, to tako je bila, v, ni, še vedno nisem še. Delijo se. By the way, isto zgleda okay, kot isti iz Umiko. Okay. In jaz sem, wow. tak, jaz sem bila skoraj 90% šr, da je to on. In pa ko mi je prijateljica rekla, da to ni on, sem bila tak, kak, če izgleda isto, iste lase ima, isti obraz ima, isto je veliki. Mogoče je tako gang, majo pravo organizacijo. Ja. Klonirajo se. Stalker organization. Ja, če, pač prvo, mislim, da sem ga prvič srečala na Aninajto, pa nisem vedela, kdo je, ne. Mislim, neka slika je gor na njegovem Instagram profilu z mano, ko sem kliko spojala. Pač jaz sem takrat malo pila. Tako da, jaz se ne spomnim to te osebe. Jaz sem Thank samo... Thank God. Okay. Alcohol saves the day. You weren't completely there, okay. Ja, pač malo bolj outgoing sem kupi. Mm-hmm. Pa sem Pravilno. Pač malo, malo eksperimentila. v glavnem, te pa pol, ko smo še s prijateljico na, na Dunaj, ampak smo še v Graz. Na eno drugo konvencijo, mislim, da je Hanamikom bil ali nekaj takega. Mm-hmm. Ne vem. In sem bila spet kli, ona pa je bila pač brez Uiga, ker nismo v Uig našla in... Mm-hmm. Ja, ja, in pač je bo ful nice, razen pač pol, ko je nekdo se odločil me stokati okoli po konvenciji. Tak, jaz sem ga videla, mi smo še ven, ker je tak, tista konvencija tak čudno narejta, ker ima zunanjo okoli narejta, ker je tako kot neka stara tovarna. Okay. Ja, ja, sem actually ful lepo, tak bolj za weddinge pa to imajo. Super, ampak zdaj, ko si rekla stara tovarna, jaz bom. Ne, to ni slovensko, to ni slovensko, okay. to actually like preurejeno je. Okay. Ja, in pač mi smo... Ni šebi konstrukcije dejansko, je vse prenovljeno. Se veš v anime, ki se zgodi. Ja, yeah, of course, of course. Je, da zgleda šebi. Yeah. pač, mi dve smo še iz, kaj je to tega, art, Elija, pa smo še zven, ker je potem tak malo zunanje area in pol greš v main, tam, ko imajo oder pa vse to. In jaz naenkrat vidim tiste lose, da sem samo tak flashback, traume, PTSD, pa ga vidim. A da bi te stokil kar v Avstrijo? Ja, jaz sem mislila, ista oseba, sem, če zdaj nisem šr, če je ista oseba, ne. In... Moče naredil malo plastične operacije, zato da ne izgleda drugače. Ne, če poraja, da isto zgleda, jaz ne vem. Okay. Pač... Mogoče imajo pa stokeri tako uniformo. Aha. Oh, ja, in... stokeri predpisan izgled. Aha. Okay. In pač smo še v Mainerija, pa sem ga videla, pa se je malo obrnila. Pa so sama tak, holy shit, nuša, mi je gremo bek. In pol sem jo sam tak zvlekla in smo sam tak šle, pa tak skozi crowd in pol smo tam dolje, pa smo tak nuša, jaz mislim, da je to moj stalker, ki sem ga to leto že spoznala enkrat in tak pol je pa tak, okej, te pa bomo pač avoidale, ne? Second time, ko na je, pač takrat na actually video, by the way. Okay. In ko ti rečem, da je moje se prav zasvetlo v očeh, ko me je video, Ti to nekaj pove. Okay. Exclamation point nad glavo. Ja. ja. In, Target acquired. Ja. In pol jaz sem tak zagrabila nušo. Sam greva. Mi smo skozi celi art, tudi kaj je Eli šla. Pač od zunanjega parta smo še noter v artist Eli. Tam je ful ljudi. In smo še vse med tistimi ljudmi skozi v entrance area. Pol smo še vse okoli konvencije, pa vse živo vse okoli, da najo ne bi našo. Guess what? Našo najo je. He was there. Mi smo šle okoli stavbe na parkirišče in smo se za enimi velikimi vratami skrila in čepele, tanko neki tve. Ampak niste ga nikoli prijavile nikomor? Ne. V organizacijskem, Marko, ja, organizacijskem timu, infotočki, varnostnikom, I don't know. Ti moraš vedeti, da jaz ne vem preveč dobro nemško. Jaz vem nemško, yeah, ampak ne preveč. Prepričan sem, da znajo angliško. Ja, ampak se eno tak ne veš niti kdo je kdo, pa tak ne upaš tega preveč prijavljati. In fora je v tem, da mi smo pol pogledali, če on prihaja za noma in tak, naenkrat ga vidim sem tak za kornerom, kak stoji tam.
Pa gleda, tak veš, koliko... Holy shit! One so se distancirale v neko omejeno območje, kjer so same in tega nebe ne bi videl. Daj, no! Greg, jaz sem se prav tresla, legit. Upam, da si se, ker to pa je... What the heck? In tak, na parkingu smo bile, by the way. So kdo gre cosplayera na parkingu spraševa, da se slika z njimi? A sta potem vrgle kamen, da je tako šel za... Ne, tak mi smo mislili, maybe, da bojo eni cosplayeri so bili poleg na dveh, ne, pa so videli, da smo skrt pa bežimo, beg. Misliš, da so nam pomagali? Ne. Tak, they were a part of his crew. In tak, pol smo bežale, legit tekale, smo beg od njega, na, se zajabavam. In je on tekal za nama, da naj je dohitel. What? In, ja. In pol se je hotel slikati z mano. Pa Nuši je tudi rekel, da se naj slika poleg, pa tak ne, ker je bo full pissed. Like... So, zakaj si ugodila? Ker, kaj bi pri tem naredil? Like, kaj, če bi me pol še celi convention tak bodero? Ker to se ponavadi zgodi. Okay. Mam že izkušnje s tem. Da postanejo že bolj agresivni. Ja, sem že denojala in pol te zasledujejo. Pa ti sprašujejo za fotke. Pa nasplošno, predstavlja si, to je dejansko življenje, ki ga ona dala skozi. To je, ko se dogajalo, da greš skozi te občutke. To niso samo filmske scene. Se to je to. To se ne dogaja tam, veš, nekje drugje. To se je pojavilo dosti zanimivo vprašanje. Ne? Kako se recimo drugi cosplayeri s takimi stvarmi soče? Zihar obstaja neka... To zihar ni ona edina. Ja, to zihar ni edini primer. Ne? Zihar obstaja nek, ne vem, ali neko tiho pravilo, ali neko, neka... Ne, neko, neka navodila, kaj v takih primer postopati. Ne? Mislim, kot knjižica, ali. A veš, mogoče pri nas tega še ni, ne? Mislim, še ni, oziroma se je začeli dogajati, ne? Zdaj, ker pač postaja pač scena dosti večja. Ne? Ampak v tujini to definitivno neki že imajo zregulirano, oziroma pač neki imajo... I'm pretty sure, da če tako stvar prijaviš, recimo v nekem večjem mednarodnem konu, da imajo pač že neke, bi rekel, prijeme in place. Jaz bi se mislil, da imajo redarje tudi za to. Exactly, ne? Pa še plakate imajo, kao cosplay isn't consent, da se ne može dotikati ljudi. Ja. Perfect. Kar se kar dosti krat zgodi. Ja. Pač mislim, ko se nekdo slika, da te prime za hrbe, pa pa roko malo bolj dol da, prosim, idi bek od mene. Ne? Pač tak, ti, jaz frizom up, ko se nekaj takega zgodi zaradi tega, ker pač ne moreš. Pa tudi, jaz sem cosplayala od 2015, takrat sem pa 15. Ja, 15 let. In je prišel, pač moški tudi včasih, pa se tak, veš, ne moreš. Ja. Ne moraš mu reči ne, ker se bojiš pač posledica. Pa še manjši si, like, kaj the fuck boš ti naredil proti taki veliki osebi? Exactly, ne. Se pravi, čujem, ne bi smel klet. It's like... Sme razjezi. Obit, brez krvi. Ne, tukaj smo... Demonetized. You can do whatever, like... No, okay, ne whatever, but it's fine, like... I will curse their whole family. Mislim, I wish. Pametno bi bilo, da Mofukonova ekipa gleda malo v to smer. Posebej? Mogoče, ja. Ta poster, cosplay is not consent. To bi moralo biti, ja. Ja, to sem že predlagala, pa se ni zgodilo, by the way. Okay. To sem že predlagala par let nazaj. Okay, well, pa, tudi, something to change maybe next year. Ja. Pa tudi, če mene vprašaš pač to, kaj si rekel za druge cosplayere, ne? Dosti krat se to zgodi, ko je grupo. Ne? Določena oseba je, ko že par let, oziroma kar dosti let to dela, in ga kar dosti cosplayerov preveč nenaralih vidi. Ker intrusiv hodi okoli, pa zasleduje ljudi. Okay. Naprimer, ko smo bili v na anime Izoli pred parmi leti, mislim, da je bilo 2019 nočer, takrat je pač po konvenciji so eni prijatelji objavili na storijo, da so v Kopru v enem parku in pač dočilajo, ne. Jesus. In se je tista oseba tam pojavila. Tako je zvečer. Veš, kaj se sprašujem, ker je omenila, da je ona bila na Umiku in potem bila v Avstriji. Kako osebe vejo, razen če si to objavila? Ne vem, kje... če je to bila druga oseba, ker fora je v tem, da ne, če, človek je isto zgleda. Če posebej, če je bila ista oseba, kako je ta oseba vedla, like, sploh če si bila ti na Umiku in potem si bila v Avstriji, da boš ti v Avstriji, naprimer. Ne? A si to kje naznanila prej? Na story sem objavila pač za anime, pač za Annie Night sem objavila, kaj bom, kjer je dan. Ne? Mm-hmm. To je to.
nisem več objavila, da grem. Pa veš, da ti sledi na socialnih omrežjih? Ali? Napisal mi je pred na zadnjim konom, ko smo šli na Dunaj, mi je napisal, če grem na to konvencijo in sem ga Jesus. Blokala. Jaz ne vem, kako me je nošel. Yeah. Ok, to je bil ja. Blokirala me, that must mean yes, right? Ja. Yeah. Jesus. Saj je bil tam na tisti konvenciji, yeah, saj sem ga avoidala, I'm celo konvencijo. I'm not surprised, so, ok. Kaj je bila v bistvu največja konvencija, na katero si šla? Annie Night. Yeah. To je, koliko je, če mi zdaš en scale, koliko je to recimo ljudi približno? Ne vem ti točno povedati. Marko, kako bi ti povedal, kak je bil MCM Expo velik? Yeah. Jaz bi rekel, je bilo okoli 100,000 ljudi. Jaz ne vem. Isto. Ni bilo isto, Luka je izgledala večja. Ja, ampak ne, mislim, da Luka je uradno so imeli, mislim, da 400,000-500,000 obiskovalcev spanning čez 5 dni, a ne? To ja. Pač daš... Ja, pač ful težko je težko je reči, vez, ne? Tak, ja. Kolik, ja, že za cosplay sem komaj povedala, koliko aha. procentov sem ga sama naredila. Pač... Ja, koliko ampak, kože je moje. Ja. Kaj pa sam prostor, recimo, če ga primerjaš z Mofukonom, koliko je recimo večji Annie Night od tega? To ne moraš primerjati, mislim. Je precej večji. Ja, ja, že nasplošno Mofukon je nared na ter šoli in so ful mali hodniki, kar je ful slabo za cosplayere. Tako so res se je. Meni moji ja. Prvi propi uničili. Dosti krat se uničijo, zaradi tega... Ko hodiš med ljudmi in se ti ne umikajo. Pa še nikaj, eni ampak... se včasih noter zabijajo. Oh. Ja, pač to ni fajn. To get that one moment of touch. Jaz sem legit vročo lepilo imela poleg, pa Jesus. Sem vsakih par minut mogla lepiti tiste špice od rem žoge gor. Skaj nisi ljudi zalepla, ko so ti oh, prišli bližo. I wish, bro. Če tak ful res grozno, bo jaz sem se skoraj jokat poleg začela, ker nisem vedela, kako ne jih handla. Jaz sem se bal vsakeč, ko sem nekoga zadel, I was like, kdaj se bo to zlomilo. Ja. Like, kdo te bo prijel za ritne? Ja, to. Ja. Ja. Hard life, bro. Res je. Harla je tebi god ase. To je tebi kjer je naketno priklopo. Se pravi, ja, pač precej več. Mi dva imava tudi izkušnje s takimi ful velikimi konvenčni, naprimer Luko si že omenil, ne? Ja. Luka je en tak konvenčen, ki ga zaprejo v bistvu, Luka je eno mesto v Toskani, ne? Tako bolj... Ne, Luko smo že govorila. Gremo reči, Animagic. Ne, niti bilo na Animagicu, sem res. Ti ste bil prvi Animagicu. Moj konvenčen. A smo kar koli povedali o Luki? Smo. Na MCM Expo smo kar precej šli. Na MCM Expo smo nekaj, ja. Luka. Ampak ja, basically Luka je eno mesto v Toskani, ki ga tako zaprejo celo mestno jedro. Tako srednjeveško mesto. Oh, Luka je bila zakon, ja. Ko se je cerkev končala, pa je prišel župnik, klub, pa smo se igrali skupaj. In okoli okol mestnega... Zakon je bilo! Župnik, bro! There are so many stories. But basically, okoli tega srednjeveškega mestnega jedra je en tak ful veliko obzidje, tako kaj, enih 30 metrov visoko mogoče. Ne? In znotraj tega, v vsaki hiši skor, Ja. Se dogaja pač nekaj, tako cel ne, convention, hiši, celo mesto je convention. Stalno cosplayer, cool. Levo, ja. Desno, skozi dejansko ja. Grešino. Razliko dežuje, te ne omore. Ja, te edino bil, ampak ja, je bilo več sončno. Ampak bi bilo ful cool tak slike delati tam, pa pač mislim, yep. Ti, tak, jaz bi lahko ful osti slik za klin naredila. Ja. Oh, ja. Mi dva smo šla recimo na to obzidje in smo tam ful dobre slike recimo oh, ja, delali. Pa, pa je tak kjerkoli, ker je tak picturesque mesto, lahko se kjerkoli slikaš, ker je a veš, ta disperzija med cosplayem pa med starim mestom, ne? Tako ful pač dobra slika izpade. Ne? Ampak gužva pa, oh. Ej, se pravim, vsaj 100,000 ljudi. Ja. Ne, sam spomni se, ko smo šla noter v te hiše, kjer si so prodali stvari, kjer si lahko jedo, ej, dobesedno sardina si bil zraven, kot šlo. Jaz sem prav iz ene točke gledal tisto, veš, morje. In to je bil tisti čas, ko je Gangnam Style bil popularni, so vsi Gangnam Style, tako celo 12. Mesto. Ja, ja. To mora biti fun. Ne, pač neverjetno je, ko je, nikoli ne vidiš toliko mase, razen, ne vem, ja, jaz nisem res, v življenju nisem videl toliko mase na enem mestu. Toliko cosplayerjo pa mase ljudi pa vsega. Zato meni tudi anime Izola ful všeč bo, ker je bo zunaj nareto, pa je bilo tak lepo, ampak vseeno tak včasih
tako ima tudi kakšne slabe pač stvari pri tem, ker je zunaj vroče ali pa kaj takega. Mm-hmm. Ampak drugače pa mi je bilo ful všeč tako kot lokacija. Ne? Ja, odprti prostor. Ja. Pa tisto, ko smo do plaži ja. Šli pa naredili ja. Skupno sliko. Jaz tako nikoli nisem mogla, ker sem vedno imela neke čevle, ko so bili grozni. Oh, come on. Ja. Jaz sem eno nosil, ko ni mogla odeti. Te je mogla mene nesti. Jo, jaz sem imela. Na eno ramo, drugo ramo, let's go. Jaz sem imela petke gor in so me tako hudo zažulile, pa ne samo zažulile, prav pod nohtom sem imel eno leto še za tem modrico. Tako hudo wow, sem. Ja. To je možno. Ja, on je riven čevlje. Ja. Ej, jaz sem na Animagic, kot ni bilo, sem jaz nosil šuhe, kjer so bili 3-5 številk manjši. Moje noge. Oh, yeah. Gregi! Ej, ni vse več delovala. Za cosplay. Moji so bili prav, ampak ne vem, kaj je bilo z njimi. Žrtvovat se moraš časi ja. Za cosplay. To. Res je. Sej vse. Sej vse, ja. Ti spohnala, veš. Ja. V Luki, Luka se dogaja konec oktobra, začetek novembra. Mi dva smo cosplayala Fairy Tail. Oh. In Fairy Tail, moj cosplay je bil... Jaz sem bil tudi kot Gia, ja, to ja, sem lepo. Okay. Ampak jaz sem bil Grey Full Buster in Grey Full Buster je zgoraj brez. Sem gledala. Zgoraj brez. Aj, in predstavljaj si 3. november in to... To ni bilo tam. To ni bilo tam. Bilo je skor... Pihalo je ziher. 500 pin mogoče. Okay, so res, jaz sem bil naci, pa sem si dal sebe kratko majco gor. Ker se spomnim, da sem potem ful zbolel, like, naprej. Oh, ampak, dogi. Ampak, tist dan, je bil pa 8, zato ker ne samo, da sva pač imela pač dejanski 8 convention za sabo, ampak tudi ful ljudi se je hotelo slikati z nama. Spomnim se, da ko smo šla v eno od teh starih stavb, so dve punci tekle, tako šprintale za nami do drugega nadstropja. In oh, pol, to se pa spomnim, ja, ja. In pol, pač dve italijanki in I'm like, in pol, oni ne znajo angliški, mi pa ne znava italijanski. In pol, ampak imaš un cosplay language, in pa ok, hočeš se slikati z nami. Cosplay language. In pol, veš, ampak nobena ni imela kamere in pol, like, kdo bo pa sliko? In pol pride ta starša za njim. Oh my god, so! In pol slikata, mislim, da ste imela al iPad or something like that. The whole family. Ja, yeah. In pol sta mama in oče slikala, one dve so se pa tako obešale po naju, veš, pa, they were really, really close. like, ok, good family picture. Like. Samo na conventionem je pa vedno bilo najboljše pot do conventiona. Tell me about like, tisto z avtom se voziti, ob koliko smo štarte? Ob 8, pa smo prišli ob ja, jaz 13 ur, 14, koliko? Jaz sem, spravo, bili smo razdeljeni, mislim, da po 3 avtomobilih in jaz pa moj crew smo bili v enem mini box Fiat Punto, tukaj je šel mogoče 120 km max na uro, tako, tudi če si pa tisno v dobesedno tno, ne? In mi smo, mislim, da šli ob polnoči, tam smo pa prespeli oh, ja. Čez 10-11 ur. Oh, ja. Spomnim se, da pri Veroni nekje smo bili, je bilo glih 10 ur. Ja, tako da, da ne zaspiš, drinkaš tiste monstere, ko smo pol mogla več čas na WC hoditi, muzika je morala več čas nabija, da te ušesa bolela, ampak to je sem boring del, zato ker si več čas večinoma na avtocesti. Glavni problem nastane, ko prideš v lokalne ceste teh severnih Italijanov, ker oni jaz presežem... 10 pasovnica! Jaz presežem, oni si delajo svoje pasovnice, ker mi pridemo na navadno cesto, okay, in tam, ko hočeš iti v rondo, pač imaš dva pasova, oni si naredijo 4 pasove iz tega, pač dobesedno se prehitevajo po rondoju, izsiljujejo prednost, pač jaz sem bil full scared, kdaj bomo... Zajmeš, zakaj rečejo, da Italijani kol ne vejo vozi. Najhuj pa je, ko smo se zgubili, ali veš, smo šli iz glavne ceste in potem se moraš nazaj noter pač priključiti. Ampak nikoli ne moreš dosti časa počakati, da se lahko priključiš noter. Ti moraš izsiliti sam sebe. O ja, dejansko si moraš izsiliti. Dobesedno, need like, to be dominant. Like, dobesedno sem riskiral nesreče. I hoped for the best, I just didn't watch. Gregi celo pot. Pa seveda, kaj imaš tako 150 tisoč ljudi, tam nimaš nikjer za parkirati. Like, tudi če je celo mestno jedro. O, kje smo našli vse parkir place. Vse Dunaj je isto. Mi smo potem v neki goščavi v Grmovju noter parkirali. Like, dobesedno smo si naredili svoje parkirne prostore. Like, tam je bilo... Po pločniki, po ne vem kakih drevesih. To pa vem.
Ker tudi, ko smo še enkrat k Alesi, je vse posod parkirajo. Čisto vse posod. Oh, ja. Pa nikjer nismo placa našli, ker smo pač šli v Alesijo, pa pa smo hoteli jesti v Trst. Mm-hmm. Povej, kak je to, ko si v cosplayu pa hočeš iti jesti, ko greš v družbo, ben? Oh, no, niti. Dosti krat se naročujejo ljudje, pa grdo te gledajo. Babice so ponovej full nice. Babice so tak, oh my bo, kaj se dogaja, kaj je bo? Če si little cute girl, pa bojo like, oh, it's so cute. Ja, babice so tak, kamaj, kako to dogodek? Kaki dogodek je to? Tak v Izoli so ful, dosti krat prišli na WC, ko smo se skup pač oblačili in so be tak, oh ja, kaj imate to neki dogodek? Pa pa se be tak, oh, bomo šle pogledat, tak babice so ful, jaz ljubim babice. Ok, sem te italijanske babice so čist drugačne, kot srednje slovenske babice. Pač one, nasplošno naš obalni folk ima veliko več temperamenta, pa tako je dovzeten za različno. Ja, sej, oni so veliko bolj tako dovzetni za različnost. Like, če, to so če italijanske, tukaj... pol italijanske babice, gled, to so... Da živejo kao oni. Mm. Ja. One so gospodarice hiše. One ampak... so, pač imajo flavor drugače na sebi. Ja. Ampak drugače pa tak, če ti povem, dosti krat čujem tudi od drugih, da so šli včasih jesti McDonald's ali pa kaj takega, da so se ljudje norčevali z njih, pa so jih prav buljali. Oh. Pa zadnjič, ko smo bili na oni najto tu, pač do eventa smo šli in so bili tak maybe 100 metrov bek od eventa, ne? Mm-hmm. Eni normi dudi, ko so bili pač jacked, pa so bili tako, kaj te tu zdaj vi neke cosplayate, kaj je tu neki tam, cringe bil, shit. Ti bi moral biti tam pa pokazati. O, ti sam probaj, ker tu okolje je ful dosti cosplayerov, ki bi te z veseli pretepli, legit. Ful preveč blizu si tukaj, da bi zdaj tokal shit, ne? Mm. Pač najhuj je recimo, če si v Ljubljani, pa je pač convention nekje izven tvojega dosega, recimo, da se ne moreš preoblečiti, pa moraš iti na bus. Ja. A veš, ta disperzija med ljudmi, ki te judžajo na busu, pa potem, ko priješ na convention, it's like another world. Ja, like, mi smo ponovej z Maribora z vlakom hodili. Okay. In sem za Harley Quinn cosplay imela pobarvane lase, tak tu od spodi, ena stran rdeča, druga modra, in sem jih imela nakravžlane, pa v tin foil wrapped. Tako da imagine zdaj, da nekoga s tem vidiš ob 3 vjutro gor na vlaku. Like, po pa še na avtobusu. O, čeprav, spomnim se eno leto, ko sem se vozil na dogodek, so, a veš, te panoje, ki jih imamo, ali pa te diapozitive, ki jih imajo na busih, na busih imajo kake videe in pa je nekdo enkrat objavil Makon, da se dogaja danes. A ja, ne, jaz sem videla z zastavami od Makona, pa so šli na napači vlak. Jaz se primam česar koli, da se izognem judženju ljudi okoli sebe. It's like, okay, pa sem se na tisto fokusiral. Ene videli za Makon, za stavami, pa mislim, da so šli na vlak za Dunaj, by the way, po pomotoma. Okay. What? Ja, tako gledali smo, mi smo šli na vlak za Ljubljano, oni niso šli na isti vlak, oni so šli na en vlak prej, ki je šel v drugo smer, za Dunaj. Ja, in smo sami tako... A se vsaj ustavi pred Dunajem? Ne vem. Oh, shit. A to mora biti mednarodni vlak, če gre tja, in to ponavad ima like eno, dve postaje v mesu. Ne vem, sam gor je pisalo Dunaj in potem smo se sam tak pogledali. Veš, tak, kaj, to ti so se zmotli, ali smo mi sami čudni? A jih niste sejvali, like... Dude. Če nismo mogli hitro reaktat, okay. Pač mislim, pa še ob 3 vjutro je, tak si na polovico naspan. Čak, ob 3 zjutri peljejo vlaki? Ja, okay. Ja. Ob 3 vjutro smo pa navej hodili na vlak. La, Maribor ima vse možne stvari, glej. Okay. Pač za Koper. Ja. Aha, sprav, smo ob 3 zjutri ste še na vlak. Pa Koper je še problem bil, ker je imel sem en ta tir v času, ne, in je... Še počasneje v bistvu. Mi smo še z onimi počasnimi vlaki, ko moja noter posla, pač ono, ko se raztegne v polče. Ker ti so več... Joj, no faks. Tam največ si lahko spravo, pač noter za cosplay stvari pa tega. Čak, kuk čas je vožna iz... Kar fajn dolgo. Če smo ob 9, tam nekaj ob 9 ali 8 prišli komaj. Pa kdaj ste štartali? 3 vitru. Ja. Ful dosti. Jaz sem tako rekel, iz Maribora do Poljčane, pa ura iz Poljčan do Ljubljane, 2 ure, teda 2 ure pa pol je samo točiš, hočiš v Kopere, še 1 uro, teda 3 ure pa pol. 1 uro iz Ljubljane do Kopere, samo? Še manj, v bistvu, če je prazna cesta. Ne, če je cesta prazna, ja. Ja, ja, z vlakom, ja, sej z vlakom, ja. Sej z vlakom me čudi, da je toliko malo. Slovenski ura pri vlaki, by the way. Brez postanko?
Mislim, da je več. Mislim, da je tudi več. Ja, mislim, ja. Ena ura je za avto. Ena ura je za avto. Ura je za avtom, ja. Različ je do Postojne, ker ne, takrat se zla... ja, to, definitely to je do Postojne najverjetneje. Ja. Ker jaz bi se mislil tako, Maribor, Ljubljana je dve uri minimalno. Ja, in ne. To je skoraj isto. Maribor, Ljubljana tako, dve uri pol. Minimalno in nekaj tazga je tudi do Kopra. Ja. Okay. Ampak to je minimalno. Ja. Res je grozno, pač drugače nismo tako vedeli takrat hoditi. Pa še pač vlak je boljši, kot avtobus nam bil takrat in smo pač kot za finto šli, tak 15 nas je šlo na avtobus, ne, na avtobus na vlak in pač smo enjoyali ride sam. Ja, to je tisto. Ko pa hočeš spati, pa ne moreš, ker si full exhausted, pa ne moreš niti dva dni biti, ker Koper je vedno pač, Animizo je vedno bil tak dva dni in to je... Tam gorna spiš, ker cvili stalno do te vlak, tako da škripa, pa se trese, pa vedno ni hodi noter čekat, če si plačal. Pa, Če si še živ. Ja, če si še živ, dobesedno, ja. Hitri vlaki pa so še hujši zaradi tega, ker se ti tak problede noter, tak, kot da si na ladji, se zibaš noter. Jaz nijam drugače problemov s tem, ampak ko sem šel na hitre vlake slovenske, hitre. Ja. Odemoder. Tisti, ki se ne ustavlja. Sem šla lepo tak, smisla, da sem na ladji, dobesedno. Kako bi šla na Shinkansen vlok, ki je na magnetni podlagi. Ja, pa tisti niso tak hudo, pač naše železnice so nas počno tako slabo narete. Ja, pa Shinkansen zvonja čutiš, da si na vlaku. Enkrat sem bral, da so naše železnice še vedno iz Avstro-Ogrskih časov. Naše so, mislim, da iz Jugoslavije. Ker so, ljudje so jih včasih delali, ko so imeli počitnice. Vse tako sem jaz čula. Le, teh stvari se ne smej spraševati. Kako se prašaj, kak stare so naše električne napeljave? Kak daj, stare so naše cevi v zemlji? Like, daj bo brejkalo. Ja, kak stari smo mi. Če je moj dedo imel koble, ko so že takrat, ko jih je noter dal 30 let, bili stari iz neke tovarne, ko je delal noter. Ja, se je to cheap ass ljudje, ko nema zemlja, ne novejši zadevo. Pa ker pol, ko, zaj, Bog ve, koliko so zdaj že stari, to ti koblje, ker mi smo jih menjali na huti. Bog ve, kaj je v hiši noter. Oh my god. Prav teklo je črno ven. Daj, ne da govorim. Res? To je polje. Imagine. Čuči Ito. Vua, deser. Ko se prime. Še neka nova civilizacija. Fanti, kaj ste kaj gledali od nove sezone zdaj? Nova sezona. Zdaj smo 3 ali 4 tedne noter, ne? Tako. Ja, dejansko okay. Sej, januarja se zdaj začela. Kaj gledate? Mislim, se z Regen so že rekla, ne, Vinland Saga. Vinland Saga, the best of the best, te sezono, like, nič druga ne more priti blizu njemu, ker... Mislim, jaz edino gledam ta Bungo Stray Dogs, četrta sezona. Čak, ti dejansko gledaš to? Jaz sem to tudi gledala, sam ne celo. It's entertaining. Mene sta Gregi pa Dango prepričala, da moram pogledati Vinland Sago, ker nikoli prej nisem pred novo sezono. Vsak mora pogledati Vinland Sago, ne samo ti. Ja še nisem. Mislim, to je... Sak! Meni je overrated ta serija, Tako, najboljši del te serije je bil na začetku, ko so predstavili Torsa. In jaz sem mislil, da bo Tors glavni karakter, ker zgleda pač tako, okej, okay, sej v poziciji, kjer prestanemo v zgodbi, je on pač, okej, okay, glava tiste vasi, pa je tako full wholesome, kmet v bistvu, ja, ne, tako lepo prijatelj. Ali je to tak cool kompliment, ki ga lahko daš kmetu, rečeš, ti si tak wholesome kmet. Pač sprašuješ se, zakaj je v bistvu tukaj nekaj... Zakaj je to zgodba, ne? Ja, zakaj je tukaj v neki vasi ta zgodba? To je tisto, Marko, to je tisto. Tak, glej, pač kaj, oni zmaji, ko so bili serija... How to train your dragon. I don't know. Jaz to i navim. Ono, ko su ljudje umirali, glavni karakteri. Ja, Game of Thrones. Game of Thrones. Jaz nisam gledao, okej. Dude, mi smo normalni. Me sam rečeš, kje su umirali, pa. Okej, you want to. E, gled, kaj je bilo glavno v tisti zgodbi? Da su glavni karakteri umirali. Saj good. In Vinland Saga nikoli ne smeš domnevati, da bojo ljudje preživeli. To je prvo. Okay. Da ne bo ki na koncu tak bad, kot je bil Game of Thrones ending. Najbolj se to... Jaz sem že zdaj... ravno prejšnji teden sem dobil 13. volumen, ki je Omnibus, ta sta dva volumna zraven noter, in full svetov. Ne, problem je bil, like, da ta... Končno so prišli do Vinlanda. Like, v 13. mangi so hvala, prišli do Vinlanda. Hvala, ker nisem hotel vedeti konca zgodbe. Nehaj bo spojlat, Gregi! Thanks, nisem hotel vedeti, ja, kako se konča. Zgodba je dolga. Boš razumel, kaj te še vse čaka. It's fine, ampak...
Tors je bil tako wholesome character, full močan, pač dejansko je pač premagal kaj dve ladji naenkrat. So, jaz sem pričakoval, ok, kaj bo zdaj, ko je umrl. In pol, glavni karakter postane njegov sin, ki je pa, like, useless. Froc je, ne, obnaša kot odnosno. Ne, ampak on je ves čas useless. Like, ne glede na to, koliko trenira, koliko se skuša izpopolniti. Ne smeš to gledati kot Shonen Jump. Ja. Ja, to je realni otrok, ki živi v leto tisoč. Vsakič, ko jaz to gledam, vsakič, ko to berem, se tak zahvalim, hvala Bogu, da živim v 21. stoletju. Ljudje so se tepli za kruh in prav čutiš, kak... Težko je pridobiti kakšno koli sorovino. Ne, ampak veš kaj, jaz sem... Then again, come on, on ni ravno useless. Ne, jaz sem navajen tega, veš, on je trenira... I mean, he's quite a killer. He's quite a killer. Ampak on trenira tako v gozdu veš čas, pa veš čas trenira, pa pol, hočeš videti, tako kot recimo, ko je Naruto treniral, je prišel nazaj z Rasenganom or something, on da bo prišel nazaj in pol challenge tega Ashelanda, Ashaland, ki je pač lider tega genga, ki je ubil njegovega očeta in on je pač presegel, da ga bo pač premago potem, ne? Da, da. In pol pač, ko ima te battle z njim, pač ga vedno Ashland ovna na polno. I mean, here's the thing, the power scaling is insane. Tako, power scaling je zakon. Prvo kot prvo, Thorfinn je precej izkušen in uporaben morilec, but then there are just people who are like, way overpowered, na primer Torkel. Torkel je on drevo dvigne, pa vdari. Se lahko že vprašamo, kdo bi zmagal Goku ali pa Torkel. Torkel spohni karakter. Torkel, Torkel je zakon, ej. Že en kilometr stran tisto sulico. A ja! Kaj se dane nekoga na vrhu. Tako. Oh my god. That was so stupid. Literally vzame eno sulico in tako na dnu doline, zadane nekoga na vrhu hriba. Like, tako da, okay, pač relativno, glede na Torkela, je useless, ja. Ja, exactly. But then again. Ampak, pol, ki se fightla s Torkelom, dejansko kinda even, razen da ga Torkel pol nekak mind, ampak do določenega trenutka je Thorfinn bil celo močnejši od Torkla, ne? Like, ker mu je odsekal prste. Ne, zaradi tega, okej, okay, ne močnejši, ampak on ga ni vzel resno. On ga ni vzel resno. Se je njegov stric. Ja, okej, ampak on ni vedel takrat, ko ste se fajtali njegov strica. Vedno me to tako presneti. Strici, broadly related, let's kill him. Jaz sem tega Vinlanda zdaj šele začel gledati. Yeah. V drugi epizodi sem, tako da ste mi veliko spojljali. Okay. Konec, dovolj je, Vinland se dogaja. Sem bo te spojljali. Ena dobra stvar, kar mi je pri tem, je, da Ashaland je zelo tak cerebral karakter. Se gleda, boš dal veliki spoiler alert na začetku, pa da moraš iti. Vse te sezoni spoh ni veliko nekih novih anime. Večino so samo druge tete. Večinoma so tako nadaljevanja. Se tudi zaradi tega sem mogel gledati Vinland Saga, drugače imam nič zagledati. Same. Tako da isto bom probably naredil z Bundo Stray Dogs. Yeah. No, jaz pa sem gledal večinoma vse. Dejmo še malo pohvaliti Vinland Sago, no. A ja, res? Pač, jaz bi pohvalil anime z tega vidika, ker je eden izmed, ker v bistvu edini anime od teh večjih manga adaptacij, kot je naprimer kaj je Berserk, Vinland Saga, ok, Vagabond še v bistvu ni dobro adaptacije. Kaj, teh srednjeveški? Vagabond še ni dobro adaptacije. Neko je, Gigak gledal je, Gigak rekel, kjeri so največji. Pa so te velike mange. Pa moraš razumeti, da čisto vsaka stran mange je art form. Je tako hudo lepo, Berserk, ampak... Pač od teh je samo Vinland Saga zaenkrat dobila tak proper adaptation. Berserk ni nikol proper adaptacija dobil. A je kdo gledal Remastered Golden Age? Jaz sem gledal tisto 3D. Ja, zdaj so Remastered. Jaz sem gledal tisto 3D serijo. Ne vem, nisem gledal, ker me ni impresioniral spet tako. Jaz sem ga iz 2016, ko so nekaj v 3D animaciji animirali, ne bo so bad. Ne, tisto je obupno. Se greš gledati vse obupno. No, ampak Vinland pa so... To so tako dobro, ja. Res razumejo, kak je dobro, in razumi, da zgodba ima svoj pace. Mm. Enostavno pač vse je moralo biti pred tem, vse, kaj se je zgodilo, da te potem emocionalno tako udari. Ker jaz sem se jokal, ne samo enkrat, večkrat. Okay. To se stalno jočeš, ker so momenti taki... Res. Jaz bi rekel, da je ravno ta character development je... Ej, ful, eno največji character development je. Pač za enkrat je ta character scene pač precej
imel precej nič ne naredi in zares. To je pomembno, that's... v tej stopnji je to zelo pomembno. Glej, ko se bo sezona končala, kukrat, mislim, da še ošlo v naslednjo sezono. Kukrat je lupina človeka, prav nima nobene globine. Še. Točno tak, vsaj prav si razumel in tu se bo začelo okay, razvijati. Cool. Well, ful I bo. Hope so. Ne, Vinland Saga, oba dva razumema je res... Pač take late, it's a marathon. I mean, dal bom priložnost, of course, ker je animacija neverjetna, ampak... Oh, ja. Ja. Pa sej imaš tu druge, tako greater than life character in noter. Ja, Ašelati. Jaz sem bil tak žalosten, ko je umrl, res. Tak, ker mi je bil... Gregi, nehaj spojlati! Sprememba teme, ko pa ni automata, kdo gleda. A ja, je kdo, ja. Jaz sem gledal, tako bom rekel, ni mi všeč... Več sem pričakoval od Square Enixa, animation-wise. Čekaj malo, kako misliš za to? Se strinjam. Animation-wise je pač precej mit. Niso ful uložili ne v mecha animation, ne v character animation, se mi zdi. Pač, tukaj bi pričakoval, da je to samo en mit anime, ki ima pač nek mit studio za sabo. Ne pa toliko dejansko denarja, kakor ga ima Square Enix z vsemi svojimi Final Fantasy in Nier Automata. Mislim, če so greedy. Ja se so ful, so greedy, ampak zdaj so imeli toliko dadov. Mislim, vsako iger so zdaj v zadnji par leti, ko so vrgli. Failala totalka. Če so tako staro modna, ful. Če mene vprašaš. Vse, kaj je zmagalo, je bil remake Final Fantasy-o, zdaj, ko kraj se skoraj prišel ven, pa 7, kako so remake-ali pa to, 16, ko samo upam. Ej, trailer je zgleda neverjetne. Jaz sem si collector's edition na 400 euro sem vrgu za nekaj. To ti vtih. In upam, da bo vredo. To je to. Jaz bom počakal, da pride najprej ven in ko mi boš ti rekel, da je vredo, potem bom jaz lepo. Skupo. Anyway. Ampak ja, pač samo animacijo lahko dejansko komentiram, ker v zgodbi se nič ne dogaja. Literally imaš samo karakteri, ki se nekaj fajtajo z roboti Nier in sploh ne veš, why. Je globina. Kje je globina? Where? Glih to je where? To, ko boš videl konec, ko boš videl konec in boš začel razumevati elemente, ki so se dogajali pred tem. Torej, vse, kaj zdaj vidiš, ti do vidiš... Do konca ful, bo pa slabo. Ful je problem, ker je več koncu. Kako bo to reprezentirali? To je mislim se, to je tudi že Gigah povedal. Ja. Pač, da preprosto animim, da pač... Video game je tisti medij, v katerem se da to zgodbo zelo dobro reprezentirati. Ful. In da je vprašanje, če se da to sploh sprevesti v anime. Ne? Jaz bom rekel, jaz sem špilo game in mi je anime ful dober dodatek na game. To je 3D animacija, ko si ti ga rekel, da so ful slabe. To je dejansko animacija v gameu. Čisto enako. In se mi zdi, jaz to razumem. Anime animacija pa je ful lepa. Game, pač game pa animacija sta čist druga stvar, ker game ima nek engine in ti si ponovat omejen že malo z engineom. Medtem ko animacija, literally lahko narediš karkoli si pač želiš, zato ker lahko rišeš na roke, lahko rišeš na tablico, whatever. Pač, kako bo karakter zgledal, nisi odvisen od nobenega, bi rekel, podpornega programa. A ne? Ti ne moreš gamea narediti čist brez nekega engina, vedno rabiš neko podporo. Ne? Res je. Medtem, ko tukaj lahko narišeš karkoli. Glej, jaz ti bom tako rekel, če bi šel pa preveč detaljirano delati, bi pa lahko alienatal ljudi, ki pa so Nier fani, ki so špilali igro. Tako da, po pravici, jaz sem se počutil right torej, at home. Torej, ti misliš, da so dejansko vzeli nek engine, neke predloge teh character designov iz gameov in jaz bi rekel, da so dodali, zelo zavestno vedli, kaj delajo, ker ful so se trudili za ta anime. Zdaj sam zaostam za eno epizodo, tako da ne vem. Za jaz sem bil ful impressed pri tisti epizodi, kjer so dal temu robotu ta nek personality. In sem bil ful sad tudi, ko je padel dol pa v tist canyon. Se to je v bistvu en tak zanimiv aspekt tega anime, ki mi je v bistvu še praktično vlečene, da ga gledam naprej. Aha, če je to tvoj... Kaj te noter vreče, te ti bo vzelo Veš, to v bistvu ta umetna inteligenca, ki se je v bistvu začela sama razvijati. Tu bi pa naj esta mi bila totalno mit brezvezna karakterja, ampak roboti so pa dobili neko globino. I will watch for the robot guys. Ok, te pa gleda in bo ta razumela, kaj mislim, ko rečem, da tu je samo globina. Če vse, kaj tu gledaš površinsko, je res pač dolgčasno tako, nekaj se dogaja, ampak pol pa, wow.
Ok, zdaj pa razumem. Jaz niti ne razumem motivacije. Ok, oni so androidi, torej so... Oni so androidi, torej kjer humanity je na luni in hoče jih spraviti na zemljo, ker so pobenjali pred vesoljci. Da se morajo fajtati, nimajo motivacije, neke osebne. Ne? Torej, tukaj že malo zgubim tega, ok, pač... Fajt je se s tem, ok. Imajo motivacijo, kaj že, Orwellove zgodbe 1984. To bi se Orwellova zgodba. Ja, pač predstavlj si te androide, oni ne delajo za sebe, oni ne delajo za sebe. To je njiha generalna... Smerito. Ja, ok. Pač en človek, ki govori, si vija v prvi epizod, so bili tisto, wow, for humanity. Moje vprašanje, a je boljše kot Wall-E? Mislim, animacija je slabša. That's for sure. Ma ne vem, pač se... ma globino, tom sem rekel. Tako, okay, wow. Trujite se do konca, pa bo tebi prava, nagrajeni. Prava 3D animacija, ki mi je impresionirala to sezono, je bil Trigun Stampede. In če hočete pač videti, kako se properly naredi, ne vem, space, spravo, space ladje, pa dejansko animiranje okolja, razen karakterjev, ki sem imal... nedovršeno zanimirani, ja, je ostal okolica, recimo, kako animirajo tisto celotno mesto postapokaliptično, v katerem se nahajajo, pa kako puščavo animirajo, kako so recimo tiste space battle animirali. Ta animacija je vrhunska. Kdorkoli dela to animacijo, katerkoli studio je like, vice, da ok, this is... Ljubitelji. Ja, sama veš, so zelo, zelo vplivo na Walt Disneya, ne, kako oni delajo. Ne. Se to je lih ful folka pojamra, se tudi meni všeč art tega novega Trigana. Neka star je imel pač neka, veš, tak je cool zgledo, ne? Karakteri mi niso všeč, kako so zanimirani, vse ostalo pa sem bil ful impressed, no, tako bom rekel. It's Ivan, like, maybe it's not everyone's cup of tea. Ti si oba dva gledal. Tega ta noga nisem. Ani se, jaz sem tudi sem ta starega gledal. Ja. Story-wise, mislim, da je to bolj origin, kot je bila originalen veš, ne? Zdi se mi, da zaradi tega, ker so dal Trigun the Stampede, ne? Ker on ima, njegove ime je Vash the Stampede, oziroma njegov nadimek je Vash the Stampede, se pravi, kukor da bo bolj fokusiran še na njega, ne samo na dejanski setting, kukor je bila mogoče prvotna sezona, ne? Ampak bo v bistvu najprej njegov origin, kako je sploh nastal, a ne? Zakaj je sploh pač v tej poščavi, kaj je ta postapokaliptičen svet, pa pol bomo mogoče dosegli to, kjer je bila prvotna serija. Čeprav nisem gledal prvotne serije, ampak predstavljam si, ker so tam izgledajo dosti starejši, da je to v bistvu... Pa se, ima source material? Manga? A ni manga? Mislim, to vem, je manga, ja. Old school as hell. Ampak tako, če je morda jasno, če to adaptira kakšen del manga, ki je morda prequel zgodbi. No idea. Jaz sem šel čist sveže, nič ne vem o zgodbi, nič ne vem o... Mislim, vem nekaj o karakterju, zato ker sem prevedel en film Trigun Badlands, ki je bil pač bolj v stilu animacije, kot je bila originalna serija, se pravi pač risana animacija, ne 2D animacija, in je bil pač ful všeč, ful lepa animacija, ful zanimiv karakter, ampak nisem nič pol več eksploril naprej, to je kar en setting, samo kakor moraš že malo poznati to serijo, da razumeš to zgodbo. Vidiš, moraš igrati igro, da poznaš anime, moraš poznati serijo. Yeah. Pač, ker ta film je kar nekje v tem Badlands, tako da it's not... Ja, mes je, da niti ni povezan zgodbo. Ok, no, pač, pol je še slabšo listo. Mislim, da originalni Trigun je imel to težavo, da se ni imel, ni adaptiral endinga, ne, iz manga. To se niti ne spomnim. To je bil po mojem eden izmed prvih 20 animejev, ki sem jih gledal, ki sem začel pogledati, da je što bil 2, 6, 2, 7. Prvi anime, za katerega sem se pa zavedal, da je to anime. A ja, takrat sem se zavedal. A, se smo... Ok, to je bilo leto 2005, no, tako da spet. Ok, 2005, ja. Ja, za prejšnje pa nisem, tisto, kar sem gledal na RTL. Pač pogledajte ta, ker story je good. Character development zgleda bo pač ful v redu, pa tudi battle so ful v redu. Sprav, vse razen character, kako zgleda, načrt njihov, mi ni všeč. Drugač, I really recommend. Ok, zanimivo. Okay. Drugače je ostalo, kaj pa od sezone je pa večinoma šrot, eno je dober šrot, slabi šrot. Imamo še nadaljevanja, naprimer. Katera nadaljevanja? My Hero Academia, Blue Lock. Mislim, da My Hero je iz prejšnje sezone, prije za sem. Ne bomo spoilerili. A ti gledaš My Hero? Ne, ampak like, za druge. Ker dosti,
My Hero Modosti fanu. Vsako, vsako epizodo nekaj spojlamo. Ne, nisem, sej ne, da smo na prvi ali drugi epizodi spojljali en ja, nekaj exact, od Kodijasa. Exact. O, samo res. Zimbaj, ja, čisto vse. To mora biti črno. Ja. V eni epizodi sem razlagal, kako sem v bistvu najprej se s Kodijasem srečal na YouTube, kjer sem pogledal zadnjo sceno v animeju. So, sem se spojljal čisto, kako bo se končal. Preden sem sprav začel gledati. So, like. Ja. Ja. Ampak My Hero je pa zdaj kar zanimiv po pravici. Brez spojljanja, ok, da povem tak. Mm. Deku ima veliko za razmisliti in močno težko pot, kjer bo njegov character development se zdaj pokazal. Tak bom samo rekel. Prav fascinantno, kak se celotna struktura sveta in razmišljanja v svetu, glede herojev, glede villainov, spreminja. Ful mi je všeč tudi, kako main villain, kamo že ime, pač All for Ones, kako je prevzel v bistvu tega, ampak ima ta inner battle. Pač full... All for One je tak, the yeah. pure evil. On, on je vedno bil reprezentiran kot pure evil, pa tujče se... All for One je živ? All for One je živ, se pa ga vedno pokaže. Se, on je bil v, samo v celici, ja veš. Ja, on je, bil, ja, točno, on je ja. Zaprt noter ja. V Tartarusu. Right, je. Right. No, zato pa zadnji jaz mi čisti, da če pregovorite, da gremo reči naprej. A je še vedno zaprt. Kaj povedal. Spoiler, spoiler. Ja, spoiler, spoiler. All spoilers. Ne, ampak če res, če nočete slišati spoilerjev, pa pač malo predstavite naprej. Kaj bi res povedal? Ja, povej, vanat. Ja? Ja, za tisti, ki gledajo. Jaz nisem gledala. Okay. Sve tudi nisem gledala. Jaz ne bom, tako da... Jo, okay, fine, čekaj, fine, moving on. Ja, moving on, gremo prej. En full dober šport na anime, ki ga ni noben, mi še nikoli menil, je Blue Lock. Blue Lock, like... Blue Lock! Ooo, yeah, Blue Lock je cool, ja. Čeprav manga mi je boljša, ampak yeah. anime je tu izak. Ampak ja, ful dobro je risan, tak res je. Dobro. Sam Blue Lock je v bistvu praktično iz prejšnje sezone, ne? Ja, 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 ja. Blue Lock se iz prejšnje sezone prihaja, on je tu dober, pa Marimashita Iruma-kun tu prihaja iz prejšnje sezone. Marimashita Iruma-kun je tak dobro. Ej, manga. Tak se dobro razvija, tak se vesel njega. Eminence in Shadow, prosam. A ga gledaš? Pa seveda. Wow! Pogledal 8 epizod, pa... Ni glih najboljši anime. Overlord, da si gledal, mogoče. Ne. A ja, tudi ne. Zelo podoben Overlord, ampak... Veš, zakaj nisem Overlord? Rajši, gledaj, rajši beri novelo. Rajši beri novelo je boljša. Overlorda nisem gledal... Overlord pa tak the best of the best. Overlorda nisem gledal, ker na Crunchyrollu, če hočeš gledati, lahko začneš šele s četrto sezono. So, literally, kaj? 13. volumu. Ne, moram iti... Downloadaš. Downloadaš. Ja, itak, downloadat, to je... To iz prejšnje sezone, nova sezona pa kar nekaj isekajo, zdaj kaj je zanimivga v teh isekajo. Vse sem gledal. A ti, Gregi, ti, ki si fan Mushoku Tensei. O, ja! Ja! Kaj gledal novi anime od tega studija? Novi anime od tega studija? Ne. Ja, ga ima. Čak, kjer ga? Ne, to ne vem, povem ime. Mogoče sem gledal, pa se spolj ne zvedal. I am now your sister. Oh my god, ne, res to? To so oni naredili? Ja. To je ta oni maj, ne? Ja. Ja. A je oni maj. Okej, okay, nakratko. Ja, nakratko je oni maj, ampak oh my god, to ko se kar zbudi in je dekle. In to je the premise of the story. To je duhovni naslednik Mushoku Tenseja. Ne! Like, taki šrot, ko je to! Neki nit, ko je noter v bajti, ko samo špila igrce in to. In zdaj je sestrca, zdaj gleda. Duhovni naslednik je lahko sem naslednja sezona Mushoku Tenseja. Jaz sem pustil v drugi epizod. Ne, v prvi epizod sem pustil. It's so bad. Ne, full bad, je prvi epizod sem pustil. Tako. Če zanimiv anime, bo dam 3 epizode. Okay. Če me ne do 3. epizode prepriča, ga postim. Prva epizoda je tisto res šrot, pa bo pač... Koliko ostane. Večino prijem, to res zanimiv ga do 8. epizode, tisto, ko pa sem res hotel gledati, pa redna kaka 2 animeja pol na koncu. Kaj pa tisti, ne, to pa nise, kaj, ko ena princesa... Sunlis? Ja, verjetno, no, ko sama v stvari izumi pač nek magical system. What? Jurije. Sicer. Ja, novela je ful, bi naj bila zanimiva. Nisem gledal, ker je Juri. Kar visoka je, tak, po oceni. Ja, sem vija, ja, na anime list, anime ja, chart. My anime listi. My anime. Ne, jaz ne gledam anime. Jaz sem na anime chartu, oziroma anime listi. Jaz sem na anime chartu, In tam nisem videl, če ima zeleno, se pravi, da je od 75% na vzgor, potem dodam priložnost, sicer ne. Kaj je to zeleno?
Zeleno je, da je 75% ljudi reklo, da bo gledalo. Da je to 8 od 10 ali več. Ampak veš, kakšni široti so, pa ljudje gledajo, jaz sem tako... Verjamem, jaz sem na maj anime listi tak nadal. Pogledaš pa tudi ta, kaj že, my neighbor is an angel. Ja, ej, novela je tak slabo napisana, jaz sem si jo kupil, sem prebral 50 do 60 strani, ampak bederija. Anime? Pa je presenetljivo zanimiv, moram reči. Ja, je, ja. Včas kipsnejo, veš. Res cukor, uno, če hočeš dobiti diabetes, okay, pa pogledaš to. Damo bom priložnost, ko prijem domov, bomo dal priložnost. Rekom tak, to je tiste največje sanje za vsakega moškega, ki se nikoli življenju ne zgodilo. Taka ženska ne obstaja, to je preveč takih elementov. To so tisti waifu materijal. Čak, o čem pa gre? Šola, slice of life in živita drug v drugem, v apartmentu. A, to je to, ko mu pol prinese za jesti. Evo prinese za jesti, okay, človek okay. Je celi degenerate, okay. Ko nič ne pomiva, kuha ali karkoli drugo. A mata pol, a je to tudi kak trope, kjer mata un pik, hole, a veš, ko se lokne. Ne, okay. To pa ni on, taj, ko misliš, da je. To je pa, eno manga je, ki na to je. Ja vem. Čaka, ima želim adaptacijo. Ful je zanimiva, čeprav je bila spicy. Ja, kaj je bila tam, ko je on jo gledal, ona pa se zavedala, da gleda, pa li še bolj postala. Ja, ste imeli smenje, no, če je bilo 300 chapterov, pa sem vse prebral. Oh my god, I can't. Ne, ampak to je ful tak, na easy slice of life. A je ta manga dobila drugače anime adaptacijo? To pa ne vem. Mislim, da... Mislim, da sem enkrat bral, da bo prihodnosti, ampak še ni. Mislim, da sem ova bila, ali kaj bilo. Ja, mogoče, ja. Da je bilo kratko, ni bilo preč daleč. Ok, maybe za une... Kaj drugač je bila taka... Zgodba je pa bila wholesome, čeprav je bila spicy, like... Je bila spicy. Dogajalo se je stvari, ki jih bipaš. Je tako in the hentai territory, tako da... Full blizu, ampak vse na storija me... Še vedno je dosti wholesome, da ni čist hinta. Like, če imaš dosti romance... Je, moraš ga klasificirati. Ampak ima zgodbo. Hinta je zgodbo. You can have some naked scenes, pa še vedno ni hinta. Ne, Marko, to gre direktno tja. No, they have sex. Well, Sword Art Online ima sex, pa... Not like that. Ne. Like, what? Kje? Aj. Še Gaiden. Clannad Afterstory ima sex. They have a kid, yes. Pa je ed najbolj wholesome anime. Ne, ampak ta Anichart ni vedno najboljša reprezentacija, kaj je ful dober anime, recimo tale The Thousand Year Blood War. Oh, fucking hell. Je imel, like, 9 od 10, or sam 90%, and I was like, why? Pač nova, to je nova sezona odbliča. Story is so bad. Ja. Like, literally, it's so bad. Pa prav nobenega character development na tem. Je, to je blič, ko pričakuješ. Like, to je so bad. Ja, fej, tukaj isto, kot če bi One Piece imel nov film, ali pa Naruto imel nek nov film. Edina scena, ki mi je bila všeč v tem anime, je bila, ko je Unta Star umrl. Like, ko je imel ta... Fak, tisto je bilo epic. Ja, tisto je bilo epic. To se pa spomnim. Ja, ampak to je sam na začetku arka. Ja, like, vse star. Hvala je bilo, like, whatever, tiska grejo krk nekam tem bogovom, pa morajo neke trajale delati. Glej, like, šrot je. On je že bil bolan, pa že imel neke probleme, pa ni dalo se mu več truditi, pa je že hotel pustiti celotno zadevo, ampak mu Shonen Jump ni pusto, ker še vedno je bil popularen. Mislim, tako blič je itak šel že od Soul Society Arka, potem samo še dol. Ja, čeprav jaz sem še imel rad Aizena, dober villain je bil. Okej, okay, ni bil. Zadnji battle je bil zakon. Final gate su got their jobs! Nekateri autori to prav hudo vzamejo, like, prav postanejo, like, depresivni in pol naslednji njihov story ni nikoli več to... Če morajo vsak teden risat, tako da je za njih v življenje. Ampak tudi, ker je ending like, tok slab, vejo, da so razočarali svoj core fanbase, ne? Isto je bilo recimo z Shingeki no Kyojin. Shingeki no fucking Kyojin. Lahko še enkrat pač rentamo malo tema. Kako cepijo pač glavo to finalno sezono na več delov. A si videl? Zdaj končno bo marca bo končno konkluzion. Če bo konkluzion, če ne bodo še enega filma potem naredili. Napoved je bil, da final arc bo v dveh delih.
Always remember. Ja, res. Ne, no. Ja, ja, to je bil, to je bil novica, ne par dni nazaj. Always remember, Harry Potter was the first one. Kar sem hotel reči, ne, največji trol ta serija. Ne, mislim, da je bil anime... But it's good, so I'm still gonna watch it. Je, zakon je. Ne, dobro je, ker animacija je zelo težko, da jo narediš tak dobro, ko oni delajo. S tem, da je definitivno to najboljši medij, kako uživati to zgodbo. Ja, ja, definitivno. Pač boljša je od manga. Manga je, manga je tako ful dolgočasa na trenutke, pa upam, da bodo tudi ending... I don't know. I know I spoil a lot, but I don't like to spoil. Say, but I do hope they will like improve the ending. Autor mislim, da bil lani povabljen na Anime Expo or something equivalent v Ameriki, ne? In meni se je prav bad mi je bilo za njega, ker ko je razlagal, ne? Vem, da je bil ending full slab in vem, da sem full razočaral svoje občinstvo in vse, kjer je rekel, je bil da mu je žal. Ne, no. Da mu je žal, da je bilo tako in res se mu je videlo na obrazu, kako v bistvu je, mu je bilo pač bad. Pol je pa občinstvo ga začelo full, oh bravo, it's okay, a veš tako, full ga je začelo. Daj žobu. Ne, pa full so ga začeli pač čentati, različne čente, veš, in se je prav videl tako, prav solza tako, da je rekel, da bo začel jokati, ker mu je bilo pač toliko. Gle, ending je tako težko mu je bila ful pomembna, ne? Gle, ending je nekaj najtežjega. Predstavljaj si, kak bo One Piece. A veš, ker, ne, ampak ti mislim, čas pozabiš. Mislim, ker pričakovanja so visoka, ne? Ja, kako doseč? To je skoraj nemogoče. Ljudje bojo rajetali. Like, seriously? Ne, pa sej je vsi, ne, vsi je, renti so justifiable, ne, ampak še vedno je človek za tem in sem, a veš, ker nikoli ne pomisliš, ne, ampak it's like... Sometimes they do feel bad. Čeprav vam pa povem, da ravno ta mesec sem pa prebral celoti zgodbo, ki pa imelo tak neverjetni ending. Tak svetovna zgodba. Tak what awesome. Is it? What is it? Hell's Paradise. Hell's Paradise so čisto vse mange že zunaj, od 1 do 13, samo 13 je. Okay. In anime pride aprila, tako da naslednjo sezono. Mm. In to bo the next big thing. Ta zgodba ima taki dober character development, tak dobro svet obarva, čisto vse ima pacing, tak neverjeten in ending. Enostavno za solzo zapereš knjigo. Setting. Oh my God. Kaj pa je setting za en? Setting pa je horror. Okay. Setting pa je ninja, kjer grejo na otok, kjer mislijo, da je the paradise. Ker so rastline, vse posod rastejo, ljudje dobesedno postajajo rože, rastline, tak. In kaj je to paradise potem? Spravo, to ni del tega paradise. Finta pa je, da bi naj tukaj obstajal the fountain of youth. The elixir of life, no moram reči, da ono, da ostaneš večno. Večno mlad? Večno mlad, večno živiš. In šogun, ker to je leto tam neki 1500, 1600, ko je šogunat. In šogun reče... A niso šogunati bili 16. stoletje, do 18. stoletje. No, tako se poveja prav. Ja, super. In so zbrali največje kriminalce, ko tako tak bi morali umreti, in jih pošle na otok, da vi pa nam poiščite. Suicide squad. In z njimi pa grejo največji bojevniki z sablo, pač kaj so, ki znajo dobesedno ti prerezati glavo v enem mahu. Sprav samuraji. Ja, ful dobro obrazloži to, kako težko je ubiti človeka in ko ga razglaviš, si mogo večkrat touchti vse. En video sem gledal na YouTube, kjer je razlika med tistimi, ki so amateri, ki skušajo prerezati te dane snope in unka je te pravi... In to so vsi mestri svoja klasa in grejo z temi pač... Suicide Squad. Ja. In grejo iskat ta eliksir in zgodba se tak nevredno razvija. Mm-hmm. Tak hudo zanimiva. Veš čas se sprašuješ, kaj pa je to? Zakaj se je to zgodilo? Wow. Veliko volumov sem videl v mladinske knjige, ampak nisem bil sure. Pač noben mi ni nič povedal o tem in I was like, okay, just another shonen. It's the best. Koliko pa je dolga? Mislim, si rekel, da je 13 že volumnov. Zaključeno. Okay. Dejansko. 13 volumnov je že zunaj vse. To pomeni kakih 120 chapterov. V kateri reviji se je pa... izdajala? Sigi ga ima. Ok, spravo ni Kodansha ali kaj ta zga. Ne, ni Kodansha. Okay. Sig piše gore, kaj ono, pod spore. SIG. Tako, je, nekaj svojega. Ampak, it's the next big thing, ko bojo vsi govorili o tem, vsi bojo cosplayali to,
You will see. Oh, god damn it. Next okay. Chainsaw Man. Ja, yeah. Next Genshin. My thought exactly, ja. Yeah. Men mogoče pa končano, je, to je najboljše. Ker dejansko je pleasant feeling, ko se konča. Like, satisfying je. Ni dober, ni slab, enostavno satisfying je. Ja, pa se že ve, kaj studio bo za njim? Ja, največji mapa. Mapa. A je največji. Je že trailer zunaj, če hočete vidjeti. Mapa ima ful enih projektov. Ja, itak. Ja. Zdaj, oni imajo Shingeki no Kyojin, verjetno, ne? Še zraven. Mislim, Chainsaw Man, ne? Pa Chainsaw Man so imeli, ja. Ne? Pa... Oni vejo, kako narediti okay. Dobro animacijo. Pa čak, izdejšnje sezone imajo kaj tudi? Veš, mislim, da imajo. Neki imajo, ne? Ja, sem pozabil sem kaj. Ampak ja, kaj pa uni anime, ko se... Nič posebnega ni. Ko se tipo spremeni v psa. Oh my god! Daj ne s tem, no! To sem vse povsod videla. Resno, to se širi na polno? Ja! Pa tako kaj, na čortih je, kao ful visoko. Če je ti generic, totalka? Jaz sem tak kliknila, gor, ko sem pa tak, ko te to je. Te pa niti doba ni bilo, pa tak pogledam, pa še kom, pa sem pa tak, nah. A je vsaj tak dobro kot tale, kaj je že bil? Only tights? Ne. Ampak čak je bil tak full on prvi anime, ki se sploh ni... Se je veliko dango tega. Ne, ampak eden je bil tisto, ko v fantasy svetu... Oh my god! Kaj že fantasy reviewers? A ne, ja, to. Reviewers. Ja, reviewers, neke... Ej, priporočam. Interspecies reviewers. Interspecies reviewers. Okay, what is it about? Okay. Oh my god, ne, ne smemo govoriti online o tem. Zakon je. What? Zakon je. Zakon. Pač imaš skupino ljudi v tem fantasy svetu, ki ocenjujejo bordele. Ja. Različnih ras. In je ful hudo. Wholesome je, čeprav je... Ne, ampak to, it's actually... Autor je dejansko posvetil tako nekaj misli, da je... Pač ta world building je tako, je premišljen. World naprimer, building? Naprimer bordel za tele elfe, ali za ferije. Za ferije ima dejansko tako maximum size allowance. Jaz si predstavljam, da ko si ta autor in skušaš razviti to zgodbo, ja, just for the scientific purposes moram iti v ta brothel, pa v ta brothel, pa v ta brothel. Predstavlja si, to je sitcom. Sitcom je, kjer so eni in isti prijatelji z enim istim karakterom, ki so tudi razvijajo kot tak, ampak vedno pridejo do pač tistega začetnega zaključka. Mm. Konc konca. Okay. In je zabavno gledat, ker je ful je zabavno gledat. Ja, totalna komedija. Pa Shameless je, ful je Shameless. Čeprav je uncensored, pač, you know. Kuk je... Ampak ful je zabavno. Kuk je delov, okej. Samo 12, tako da. Okay, Juvan, tukaj v tej hiški sami tvoji, glej, moraš si zeti malo čas za sebe. Ja. Bom dal na spisek. Men manjka še kakšen dober... To vsak reče, ja bom dal na spisek. Men manjka še kakšen dober šport na anime. Vedno, ko imaš te športne anime, hočeš... Hajime no Ippo, si ga gledal. Haikyuu! A si gledal, Hajime no Ippo. Gledal sem film. Ne, pet gledat pač od začetka do konca, pa pet mango brat, zaradi tega, ker ima že več kot tisoč chapterjev. Ne, dango ta poslušat, boxing je boring, Haikyuu! Ne, Megalobox je bil awesome, fuck, what? Vi ste to gledali, ja, resno? Ja, Megalobox je... Megalobox je bil neverjetna animacija, what are you talking about? Pa še tak, jaz smo vedno... Čeprav tako druga sezona, it was actually not that much about boxing. True. It was different and it was really good in its own right. Vsaka sezona ima nekaj svojega. Prvi je bolj na fighting, drugi je bolj na character, ampak vse. Hajime no Ippo je pa, Hajime no Ippo je pa full on boxing, full on. Veš, kaj mi manjka? Glede na to, res dobro raziskan glede na to, da je Japonska pač... toliko tradicionalno usmerjena, mi manjka en dober sumo anime, ker jaz sem zdaj že tri leta... Ok, sumo je pa... Mislim, da obstaja ne, celo. Zdaj sem že tri leta noter v sumo pač športu, tako res spremljam vsak turnir. A veste, kar koli o sumo to? Ne. Ok, na hiter razložim. Oh my god, ne, Marko, ne boš zdaj sumo to govoril. I know you have fat people. Jaz ful namoram športnih animeov pa športa, tak da... Ne, res, kak te neče, pa ti si taka športnica, poglej se. Ja, veš, kak sem športna, cel dan sem na računalnikom. Ja, glej, Miška, mora delati, čeprav so zdaj... E-sports. E-sports anime.
Ampak je kitajski. Je kitajski, ampak je cool. Je dober. Ful je dober. Komo je že ime, čak? Nijem pojma, ampak sem ga gledal, ja. A ni Emperors nekaj, nekaj. Ja, The King of... The King... Ne vem. Ampak e-sport anime prihajajo. Ful so dobri. Ful bo cool. E-sport anime bil korajat na Rio. Če ima največji e-sport community. Oni tako dela so animacije. Oni naj delajo, oni naj delajo Arcane. Arcane je si gledal Arcane? Ne, nis. Sam, če mene vprašaš, okay, bi mogoče... Šest epizod. Mogoče bi lahko kakšne druge karaktere dali. Ja, devet je. Devet je. Okay, pač ful dosti karakterov imaš v League of Legends, ko imajo ful boljši lore kot Jinx, pa Vi, pa to ti. To je najbolj boring save, ker so lahko šli. Nekaj so pravili, da bi z Ash naredili. Sam niso bolj na koncu. Ampak tako še vedno to, kar so naredili, je bilo še vedno awesome. Ja. Pa, I mean, tako, just give them time. Animacija. Meni pač všeč, videli so, kaj dela. Meni je všeč, da grejo tako počasi. Tukaj, kar razumem, v bistvu ni Riot delal najprej te serije, ampak neka zunanja firma impičala idejo, da bi to animirali in pol so se združili. Ne, bolje finta, da so fani rekli, glej, kakaj animacije delajo. Ja, nisem se vedel. Zakaj že karakterja, kaj ne naredite. Verjetno ta studio, ki mi je ponudil, so bili tudi pač fani, ne, igre in vse. Pač, če mene vprašiš, bi bilo ful boljše, da bi naredili nekaj, kaj se dogaja v Ioniji, ali pa tam v... More Noxus, na primer, ali pa... Noxus ne, najbolj. Čisto kot to. Ja, ali pa tam, kjer so Jordli, mogoč. Ja. Jordal, Kalčar. Pa mogoče kaki, kaj je oni... Ionija, ja, ker je Jaso, pa Ione... Ne, mislim, kaj je, Void. A, Void bi bil zanimiv. Okay. Void bi bil zakon. Šurima pa taki stvari bi zapravo. A si gledala The Call animation? The Call je bil en pač music video, 4 minute dolg, ki so ga animirali, kjer sta se fajtala Talija pa Kajsa proti Rexa. Sem gledala, ampak če mene vprašaš vedno, ko Kajso animirajo, je na trofejo, ful grozno obraz ima vedno. Ja. In jaz sem ful veliki fan Kajsa, jaz sem simp za Kajso, ampak vedno je zajebe. Kajsa je bila že po mojem času, ko sem nehal igrati. A se plesa je tudi KDA. Kajsa je moj favorite champion. Oh, Dango, ti si nehal igrati, ti si bil ful globoko v Lolo. Studij, ja, kakšna tri leta. Vsi smo bili vsi, at one point. Tri leta mojega študija. Ja, se spomnim, ko sva hodila na kosilo, like 10 let nazaj or something. Ja, sem takrat je bil LOL v plar. In sva se pogovarjala samo, on se je pogovarjal vse čas samo o Annie in jaz sem se samo, ne vem kaj, sem tako Annie pa Warwick. Ja, exactly. Oh. Gregi, in je vse čas razlagal. Jaz bom Annie, ti boš pa Tibers. Ves čas smo se sem razlagali, kako popraviti mehanike, da lahko pride v Platinum. Sabi, ker Gregi je visok, jaz pa sem small. Smol. Res, jaz sem začel, ko je bil season 3. Jaz sem začel season 4. Nuno in Willem. Nuno pa Willem, ja. Pa pa končal z season 5, 6. A res, so to hitro. Jaz pa plus 3 leta približno. Jaz mislim, da jaz še vedno igram. 2 leti nazaj nehala, ker sem zgubila voljo poleg. Mislim, se na koncu se res... Na koncu se zaveš, da vsakeč, ko pritisneš tisti play button, boš jezodiš. Ni vaš smagal, ni vaš izgubo. Boš jezodiš. Mislim, 80% pač it's not going to be enjoyable. Pač mislim, kaj pa še sploh smisel, ja, igrači ne uživaš niti. Ja, se iz istega razloga sem tudi že 2 dropu LOL. Se to, edino, kar mi je še zanimivo, je pač ta e-sport scene, ki lahko pač navijaš. E-sport scene je pač cool, ko gledaš, pač pa vedno se tako potrudijo. Pač moj fant je drugače en čas bil v toti sceni, pač v Sloveniji je nekaj špilo, pa so tudi nekaj zmagali, pa še v Luksemburg je šel s tem, pač sam ne slovenska ekipa, ena druga v tujini. League of Legends? Ja. Amaterske lige ali je bil to bolj LAN liga, LAN tournament? Ni tisto čisto haje, so pa tisti malo low tier, ampak ne vem ti najbolj razložiti, on bi to pošel. Konc koncu šov je na tekmovanje. Ja. To je ful cool, mislim. Pa mislim, na Sloveniji je zmogel. Pa bil je pač monetary value nek tega turnira, so dobili neko nagrado. Še za jih niso plačali. What? Ja, v Sloveniji so zmagali, first place niso dobili denarja od tega. Še za jih, ne, pa je to bilo med COVID-om. Expose te organizacije. Expose. Ne bom exposala. Sam pač pravim, to je bilo med COVID-om, ne, pa skoraj je policija poleg dobila, ker so misli, pač niso jim permita, ne. Ja, ker permita jim
so dali, ja. Mogli bi jim dati permit, pa jim niso. Ampak pol so pač povedali, da so bili na tekmovanju, da so neke pač igrice špilali in so jim onim kopi verjeli, ker so šli pogledat v pretlažnik, pa so še računalnike zati imeli. Polne nekih substanc. Ja. To je to. Kaj se vse med COVID dogajalo, gledaj? No, ja. Pač ja, vse Slovenije, tudi to ta scena sam ni tako velika. Mislim, pravi, smo imeli enega slovencev. Ja, Miki. Pa en drugi tudi. Ja. Se spomnim, da smo na en finale gledali, ko je bil tam. Ja, Miki še je zdaj v G2 ekipi in to leto so baj ful dobri spet. Ja, so, spet so ful dobri. Miki je imel malo tako... Ne, ja, jaz gledam še vedno, like, vsako leto. Miki je imel malo slump leto lani in like, ni bil the best, pa bil je pač na takem timu, kjer se, I guess, ni prišel do izraza, da njegov malo bolj crazy playstyle, ne. In zdaj se je spet združil v bistvu z AD Carry, v katerem sta skupaj igrala v enem prejšnjem timu in imate pač že ta synergy ful boljši. Ja, pa tudi je v timu zdaj v tem G2-ju, ker so oni že tako dolg časa eni od boljših. Jaz simpam za G2. Ja, G2 ima recimo eni boljših midlanerjev, zdaj so dobili tazga full crazy junglerja, tako da imajo tak full aggressive playstyle. Ne? Mene samo moti, da še zdaj nimajo slovenske majce. Še zdaj, ne? Miki je že full dolgo Miki, noter. Pa se ima, skupini. Miki ima svojo. Slovenske majce nimajo, kakor jaz vem. Ne, on ima svojo, custom. Majco. Ja, ne, ampak oni G2 dela majce od držav, pač za stav. Ja, ne, za mainstream mogoče še niso dali ven, ja, ampak on osebno ima verjetno. Drugače, Hrvaško imajo. Ja, ker je perks pač. Ja, ampak slovenske pa še nimajo, čeprav je Miki že ful dolgo noter. Jaz bi si jo kupil. Ja, jaz bi si tudi. Ampak jaz bi si kupil že zaradi tega, ker sem pač bil fan Mikija. Sam enkrat... Pogovarjal sem se enkrat na Discordu z Nemesisom, a se da dobiti te ni od Fnatica takrat, ker so, kron je bil Fnatica v časa, ne. Res? Sem je rekel, da pač ne ve, da on ni imel še, a veš, takrat je bil mislim, da še čist nov in ni tak ne moreš še takrat reči, da kak je majca ali da bi jih pošiljal ali karkoli, ne. Tako da ja, pač zdaj, probably, ko si dolg časa v timu, pa dobiš tudi to, lahko dobim kaj brezplačnih majc. Sam Miki, je že kar fajn. Ticket. Ja, Miki pa bi probably lahko dobil, če bi ga prestar, kakor lahko kontaktiral. Mislim, koliko so stari ti, ki špilajo zdaj? Koliko je Faker zdaj star? Ja, ne, prav me zanima, ker zdaj pa že desetletje minilo od tega. Mislim, tak, večinoma so tako. Ti ljudje so ponovadi v 20-ih, ko zma najbolj... Jankos, ki je jedna najstarejših v Evropi, mislim, da je 27 ali 28. Tako da to je nekje tisto. Torej še vedno je tak mlado. Ja, niso čez 30. Ne, niso čez 30. Če pa ti, ki so igrali prej, so... Zdaj moraš biti 30. Da, srednje šoli so običajno začeli, Nemesis, ne? Miki je tudi ful hitro začel. Ja. On je imel legit en shitty laptop, pa navodni čer pa je špilo League of Legends, pa mu je ful internet šteko, pa je. Ja, Miki, Nemesis pa Crowny, ne? Crowny je točen slovenska igra zdaj v top ligi. Oni so pač skupaj igrali čas na teh slovenskih lanih, ne? In vem, da ko je Nemesis začel, on je bil like 12 let or something star. Ja, like, je bil, zdaj, moj je tudi ful mal, bil challenger pač ful mal je bil, ko je začel. Ja. Tak, mislim, da je... Mislim, zdaj sem slišal, da bojoš za challengerja se te po... Na pol leta, ali kak je bilo? Po dolgem času spet nekaj so bojo za lore. Da se rank spremeni, ali kaj? Ja, da se rank spremeni. Mislim, zdaj bojo tudi dodali ta Challenger's Queue za te proje, kaj unike so pro ali pa amateur pro, bojo dobili nek svoj server, ki lahko igrajo med sabo. To je že, mislim, da. Ne, to je bilo sem v Ameriki za zdaj. Ker vem, zdaj bojo dali v Evropo tudi. Pač poskušajo. Moj je imel tudi neki server posebej, sam ne vem točno kaj. Ti govoriš mogoče o PBE-ju. Zdaj je že season 23. Ja, ne, pa PBE je pa uno tesno okolje, ampak to bo pa zdaj pro Challenger Pro, ker lahko sem proji igrajo notega, ne. Ampak ja, še zanimivo, še vedno imamo dva Slovenca, tako, kaj sto... Mislim, jaz se spomnim, ko smo imeli tisti, ko sem šel na en skupen ogled turnirja... Ej, ti skupni turniri so bizo! Se spomnim, kje je bilo to že? To je bilo v Kudu, France Preširen, če se... Pa v tu BTC-ja to je bilo. Jaz imam v mislih tistega, ki je bil blizu Metelkove. Tam dole, mislim, da je Samsung, a je Samsung takrat zmagal Worldce. Ne, Samsung, ko je bil Samsung, smo bili preširno, I'm pretty sure. To mislim, da je bilo season 4. To je bilo 2014, ja. 2014, to ni mogo biti season 4. Ja, je bil, 2014 je bil season 4. Ne, season 3 je bil 2012, tako da te 13. 13.
Ne, ne, ne. Tako 14. Ja. Sem jaz zih, mes je oh, season 4 še okay, nisem gre, šel. Jaz spoh ne več. Nisem še gledal. Vem, ki je kaj. No. Svetovcev. Are you sure? Ja. Viš, da meni isto kaj da. A se ni, a se ni dejansko ja, liga začela 2.11? Ja, je bil mes je vijaško začela. Tabor. Sigurno? Okay. Ja. Dijaško. A ne, liga. Ja, pač dejansko e-sports liga. Mislim, e-sports da 2014. Jaz sem jih gledal, preden so lige obstajale. Ful mi je bilo zabavno gledati, kak špilajo profesionalni, ampak... Gregi pri Tabor je bil dijaški dom Tabor, se mi zdi. Tudi ja. Tam sem jaz bil. Tam se spomnim, da si bil tudi ti, no. Meni je všeč, kot so se vedno povečale ta tekmovanja. Pa ne. Tak vedno, vsako leto so bila večja. Vsako leto večja. Ja, sem pa se dosegla na threshold, ker ni bilo več toliko gledalcev, pa ni bilo pač pol več toliko denarja. Ker at one point je bilo kaj, ne vem, 500, 600 tisoč naenkrat konkurent ogledal recimo na Twitchu. Glej, lol, moramo razumeti, da je igra, ker je vsak lahko verjel, da lahko postane pro player. Ja. Sej, če igraš, sej si lahko pro player. Ja, ja. In bolj dolgo, ko obstaja igra, bolj dolgo opažeš, da ne. Oni dajo res malo več. Oni, ki so 0,001% tega in so res tako. Tak da... Rabeš malo drugačen brain wiring, da si lahko tako dober. Ma ne, ampak enostavno moreš... Pa tu jim moraš biti reaction time, pa vse živo. Poleg. Jaz sem zavrnil svoje življenje, to, pa nisem nikoli prišel iz golda. Jaz niti iz bro, ne silvera nisem prišel nikoli. Pač, jaz sem v enkrat diamond, lepo prosim. Oh! Okay. Ja, na peta, verjetno že šlepeta sezona. Ko sem Orvika, sem sem spamil. Takrat je imel še tisto ful enostavno mehaniko, ko si pripravil stvar pritisnil. A bi to še te Star Warwick? A bi to še te Star Warwick, ko se je... Še, ja, ko, ja, ko je bilo ja. Še top lane, pa je imel Sunfire. Pa, mislim, jaz sem ga jungle špilil pretežno. A pa kon, ampak je bilo toliko džabe zaradi tega, ker si samo mlato folk. Ko je postal hitrejši, ko si bil zraven ja. Nekoga, pa je ono mehaniko, ko je... Samo healov si se napolno. Ja, ne, ja, ne, ja, samo, samo right click pa potem R in... Okay, okay. Johan, kjer je rank? Ej, se tudi ne spomnim, kaj. Jaz vem, da sem samo dva lika največ prijel. Yasuo pa Sona. Ne, Yasuo. Yasuo, a Yasuo. Ja, ne bi Yasuo. Kjera kombinacija? Q, Q, Q. Kjera kombinacija? Če, če sem Yasuo, pa da sem ga lahko napimpo po... Čez go. To zaune, če radi feedajo, pol greš Yasuo, tako ker ima 0-10 power spike. Jaz nidali nikoli nisem razumel. Oni spear nikoli nisem trofil. What? To je tako Jankos. To je una stara nidali. Kak je, kog da je že tjena. Kaj je dola? Ja, ne, ampak takrat zunim starim. Kaj se je na midlane igrala. Ja. Kot je, kot je one shotala, pa za njim spirala. Ja. Mislim, moj najljubši je drgač Kael, pač bil na koncu. Kael. Ženska, ne. Ja, Kael, ženska, ja, Kael. Jaz sem mail. Bila, ja, bila. Za vsaki vsaki. Kaj ste drugi mainal? Kaj ste drugi mainal? Jaz sem Kaiso, of course. Okay. Because I see. AD carry. Ja, ADC. Pa Miss Fortune. Ash, Twitch, vse živo se špila od AD Carry. Jaz sem bil najslabši player, tega noben mi ni zaupal, da sem supportal konstantno. Ja, kaj pa si supportal? Mene, ali jaš supportal? Kaj si išči, s katerim? Tako mi je bilo zanimivo, da ti čas. Ja. Nisi imel maina. Jaz če sem mogla supportal, sem zelo Morgano, ker je na blizi. Morgana je cool. Jaz sem... Ja, Morgana ja, je cool. Full cool je, ko te hitne s tistim, pa imaš... Ja, pa un pulin je to zelo. AFK to. Warning dobiš. Ne, če hočeš climbat, je double lane ali pa jungle veliko boljš, kot solo lane. Ker jaz sem naredil napako, da sem šel solo lane in pol nikoli nisem mogel climbat. Zdaj sem si lušta naredila, da grem špilat League of Legends. Ne, ne smeš. I'm making a mistake. Ni ješ časa za druge cosplay. Stvari. Ne, zdaj moraš naslednji cosplay razvijati. Zdaj sem preveč v Tarku. Escape from Tarku špilam vsaki dan. Escape tak, da. From Tarku. Oh. Ja. A imaš kakšne plane za naslednje cosplay? Že imaš kakšne? Ful bi rada Escape from Tarkov, ko spela Kilo. Bosa iz Escape from Tarkova, ko je basically cel oblečen v Adidas. Pač vino slab, tripalovski. You know. Pa Čelaldo ima tako maska, se reče, pa ima tri stripe prek. Ful cool je. Daj nameravaš naslednji cosplay pokazati?
No, na mene je probam, bo sam ne vem. Sam na mene bo za Umikom, a na Umiko... Ne, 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 za Mara. A Umiko bo. Umiko... Na Umiko mi najbolj ni za it, niti, ker je tam neki gori. Pa dva, tak ne dva veš... Umiko bo ta, ne? Fora, ja, to je problem. Umiko se je zdaj razčleno. Daj mal povej, no, daj mal povej. Sploh nisem vedel, da Umiko bo. Okej, sploh ne vem, koliko globoklo grem ju ven v vse skupaj, ampak basically bom zelo nasplošno povedal. Se pravi, Umiko organizacijski tim se je razdelil na dva dela. Ne? Okay. In oba dela sta se odločila, da bo ta pa zdaj delala nov dogodek. Jej, več dogodkov. Pač ta del, Bojan! Ta del, ki je ostal pač večino organizacijskega tima, je zdaj še vedno Umiko. In ta dogodek se bo dogajal, mislim, na 22. aprila. In to je kaj en ali dva tedna pred NMN-jem. En teden po NMN-ju se bo pa dogajal drug del ta drug Umiko, ki se bo zdaj, in se bo zdaj imenoval Aruko, I think. Ne veš. Okay. Aruko. Kaj ne vem. Aruko? Ne, ne veš. Pač ne, in bo to bo organiziral pač preostal del tega tima. No, vidiš, ja. Jaz tudi. To mi je zanimivo. Tako da, v bistvu imamo še več konvenčno zdaj, ampak je vprašanje, tako, ali bo se... Pač, jaz nisem ziher, če sploh šla zaradi tega, ker ne veš, kako bo. Ja. Pa še ponovadi... Nimaš tam kaj za počet. Tak za Umiko tudi. Umiko je bil super boring. Pa za vas iz štajerskih koncev je to res. Ja, I mean, naporno. Pot je. Full pot. Takrat, ko sem še bil totalni weeb, ja. Sem šel na vse, zdaj pa sem doma. Jaz sem tudi weeb, tak giga weeb. Ampak ne bom... se samo odločil, da boš closet tak weeb zdaj. Tak debatom, če bi šel. Dobesedno closet weeb. Ja. Še vedno si odprt, ampak si zaprt v closetu, dobesedno. It's the best closet ever. Idi ven, ven z umare, Gregi. Out of the closet. Se je bil zaprt in zdaj smo ga s podcastom v bistvu zvabili. Ven ga moramo zvabili. You're welcome, everyone. Ja, upam, da pride neka še na Umika, da bomo lahko kaj posneli dol pismo. Če je tako daleč? Če grem jaz? Ja, jaz bom šel verjetno. Ne, da moraš Gregija prepričati. Jaz ne grem, ne grem. Gregor, Greg, ja, greš. Ljuva, ni dva sigurno greva. Vsaj pogledat, it's fine. Zakaj ne? Vi dva bo ta reprezentala. Exactly. Guided. Exactly. Gregi, če prideš, ti naredim uhice. Pa bomo mečala. Kaj sem toliko dobo iz enega partija. Res? Ja, ker smo vsi naredili, ker smo imeli pač temo. Vsi bomo imeli uhice. Okay. Pa so vsi imeli uhice in pa jih bom bedni odnesel domov. Kaj smo že pri novih animejih pa eventih, nekaj neverjetnega se je zgodilo. V Sloveniji bo spet anime v kino. O, daj povedi mi malo več o temu, ker to pa res nič ne vem. Okay, so v četrtek zjutraj me Juvan randomly kontaktira na Discordu. Lej, Animoku je objavil, da bo v mariborskem kinematografih Maribox se imenuje. Se bo dogajal v Mariboru, v Mariboxu. Se bo dogajal... Stari Kolosej, za tiste, ko še ne vejo. Stari Kolosej, okay. Didn't know that. Ampak to je pred leti. Like. Ja, okay, ta Maribox so pač posem posodobili, imajo tudi najnovejšo opremo, like te Dolby Atmos in podobne stvari. Se ful dobro. In zgleda pač ful lepo noter. Ne? Ampak basically... Že leta nisem bil, ampak ja. Basically so se odločili, da bo to predvajanje se bo dogajalo, se pravi, trenutno samo na eno projekcijo. Predvajal bojo pa predzadnji Sword Art Online film, ta Starry Night, a ne? V bistvu je Progressive je v bistvu prvi film, če tako gledaš. Ja, tako gleda od začetka, ne? Ampak je zgodba bolj iz strani Asune, to se pravi, protagonistke filma. Tako da, tudi če nisi gledal serije, lahko gledaš. Greš lahko še zmeri gledati film in zamudiš veliko same zgodbe. Tako je naslednji dan. Se pravi, 24. je petek, ob 7. uri se mi zdi. 24. drugega. Ja, 24. februarja. In to je samo ena projekcija trenutno. Ob kolikih? Ob 7. I think. 7. Ja, I believe. Okay. Lahko pa pogledati na njihovo spletno stran. Bo te ja, probi šlo gledati. Ja, tako da to je petek. Takoj naslednji dan v soboto, 25. februarja, se bo pa predvajal še zadnji film. In to še pa ni na voljo za downloadat, tako da se splača iti pogledat, ker sem iskal. Ampak v vsakem primeru se splača, zaradi tega, ker to bo si predstavljena takšno vzdušje kot za One Piece film, pač polno anime fanov. Samo res, da ne bo ki korte, vse še moramo kupiti. Po mojem, da bo to tako šlo v enem te... Mislim, lahko, da bo šlo tako v enem tednu. Ej, gremo si dobre zice najti. Ja, prvi. Giga chat. Mi že imamo, ne? Marko, wink, wink.
In ker sva bila pač ful navdušena, sva takoj... Kjer je zice, mate, da se skupaj domo? Ne, oba sva bila ful navdušena in sva takoj kontaktirala ta njihov PR tim od Mariboxa, ne, da nam največ povejo. Se pravi, kdaj bo dejansko predvajanje, ker v tistem trenutku, ko sem videl objavo, še ni bilo, mislim, da niti datumov, mogoče... Ure, mislim, da ni bilo ničin. Ja, exactly, ne. In sva pač pisala, se pravi, v imenu Sloanime, sva pisala, kdaj se bo dejansko predvajanje začelo, ne, in v bistvu, koliko bo teh predvajanj, ne. Tako da potem smo dejansko... Prvi odgovor, ko sva ga dobila nazaj, je v ponedeljek vam odgovorimo. Na, četrtek zjutraj je, tako please. Tako vedno s tem ljudje. Ja, potem pa takoj naslednji mail, čez par minut, actually, bomo kar danes odgovorili. Ja, to se dogaja 24. organizacija. Ja, 24. in 25. februarja. Moribox organizacija. To in to. In tiste, ki boste gledali do konca, dobili smo pač dejansko nekaj brezplačnih kart in bomo to dali tudi v nagradni igri. Tako da danes, danes na koncu bomo pač naredili eno nagradno igro, tako da ostanete do konca. Ampak basically... Thank you! basically, ama kdo je gledal ta prvi film? Jaz sem gledal! Ok, se pravi, kaj nam... Kaj je bila tvoja percepcija v primerjavi serija, film? Like? No, pa moraš me vprašati tudi novela, ker sem novela. Ampak prvo vprašanje. Sej tukaj pač gre, ne, ker to smo se že malo prej pogovarjali z Gregijem, ampak če jaz prav razumem, ta dva filma nimata veze s serijo, kot pač sam Source Material, Sword Art Online to... Progressive, nima veze z originalnim Sword Artom, Sword Art Onlineom. To ni da, res. A ni reboot, pravzaprav? Ni to ne da je reboot. Ja. Vzeli so tiste elemente iz Sword Art Online animeja? Ja. Pač začetek, kako so tam predstavili, da gre Kirito, pa grejo skupaj, oni ga fajta trola, pa oni umre, pa to. To se vse zgodi. Samo autor sam... Ni vedel, kaj bi naredil z Asuno, ker Asuna bi se naj v zgodbi pojavila komaj na šestem Floriju, ko sta ona dva skupaj začela hojiti pa vse. Tak da tu je potem s Progressusovo malo spremenil in je Asuno od samega začetka že z njim da hojita skupaj. In to je pač, je Sword Art Online, tako je Sword Art Online in od vsakega Floria posebej, Floor 1, Floor 2, Floor 3, ker pune kul, cool. Jaz sem bral novelo in potem smo videli Floor Boss 2, žalost trojke ne, pa tak naprej in pol pet, kako je, veš, močnejši, pa to so pokazali. Ne, ni zdaj res čisto vsaki detail, ampak tista, kak so oni rasli, kak so dobivali equipment, kak se je Laughing Coffin razvil, pa to, ful dobro. True to its name, ne, Progressive. Ful dobro. Ja, sem tako bi bilo boljše, če bi bil celje oni imeli. Ja. Tako da, ampak traja, veš, kak je animacija, tu v tem movieju animacija, Če tak gledaš drugi anime, tudi ko so daljši, naprimer Black Clover, ima ne vem, 100 pa nekaj epizod in se tudi progresa čez čas, bi tudi lahko isto naredili pri Sword Art Online, pa second season, pa bi lahko naprimer Gun Gale, pa ga malo boljše naredili, ker je bil ful slabo nared, razen karakteri. Drugo od tega pa je, da avtor sam je progresiv, ko me začel pisati tam 2015 ali kdaj. Pač nismo imeli prej zgodbe. Nismo imeli source material. Ja, lahko bi šli čisto svojo zgodbo, ampak avtor zihar ne bi rekel. Ampak tako suma sumarum, tudi tisti, ki niso gledali Sword Art Online, I lahko začnejo lahko, s tem. Lahko začnejo s, lahko začnejo s filmom, je čisti začetek. Ja. To pa je. Okay. Mislim, ampak... to, ker to se mi zdi, da je tak glavni privlak teh dveh filmov, mislim, med drugim, ne, da lahko nekdo, ki ni prej gledal, ničesar, ne, ker za One Piece film, pač... Ne, One Piece mogel, recimo, da poznat karakter ja, si pač prej. Si pač, pač že mogel vseh tisoč epizod, pa, oziroma chapterjev prebrati, ne. True, ker je bilo tudi nekaj spoilerjev. Tako, noter. Tako. Ja. Gre po noveli, ampak, tako on rekel, Juvan, da gre po Asunovi zgodbi, novela še vedno po Kiritovi, pa en novi dodatni karakter je noter dodan, neka kolegica od Asune, ki je bilo samo rečeno, da pač je ona spravila noter v Sword Art, da je pač šla noter v njega. No, tu v movieju pa je prikazano.
In je novi karakter, ampak pa še. Samo, a ni najverjetno, like, tega si 10 let nazaj ne bi mogel ni predstavljati, da bomo kdaj imeli še v kinu anime. Like, jo, kini Ghibli. Ja, exactly. Ja. En zoomer, ki zdaj pride, kakor je Janina, ona je like, ona se ko mi je rodila. In zoomer? Ona, pogledaj njene copate. Ne, sem 30, znaš moj copate. Ne, ona pride in se rodi in so že anime v kinu. Mi smo like, Juvan, mi smo to si želeli 15 let videti. Ne? In je, ne vem, One Piece Red je bil en mesec nazaj in zdaj bomo tako imeli že Sword Art Online 2 celo. Če ne? Bo uspel? Je pa, če bo te prišli? Ja, pač treba, treba je pač podpreti, like, če želimo, da dejansko so še kdaj te distribucije žive pri nas, pač je treba zdaj podpreti. Zdaj je ti spravi čas. Pa mislim, fandom, se bomo. Pa sem mislim, da bo, ker v Sloveniji je kar dosti tega, pa ljudje tudi pač hočejo. Odzivi na socialno mrežo, ko smo podali, v bistvu, zdaj, tako je, glede nagradnih iger, a ne, Slo Anime trenutno to vrti in imamo pač na socialnih omrežjih. Na Instagramu imamo nagradno igro, kjer podarimo 2x2 karte, imamo na Facebooku 2x2 in tudi danes bomo na koncu še podarili 2x2 v zdajšnji epizodi. Wow, tako ti da, pa jih ful ratizaš. Ej, to si že prej povedal. Yeah. Čakaj do konca, spet. Ne, se bom zdaj. Okay, zdaj. Če želite osvojiti 2x2 te karte, se pravi dva srečne žabota, ne, dva zmagovalca. To be continued. V YouTube komentih napište, kaj bi dal? Juvan? Pa dajmo waifu, no. Ne, okay, so vsak ne napiše neko svojo waifu, pa tudi če ni waifu. Ja, yeah, v YouTube komentih pustite najljubši waifu slash husbando. Džungli. Ja, potem bomo pač is dva... Is Sword Art Online, prav? Ali nasplošno? Nasplošno. Lahko so to i game. Ja, Genshin, anime, gamey, whatever. So, who's your favorite character in any sort of medium? Lahko tudi Harry Potter. Harry Potter, bro! In potem bomo pač zbrali dva srečneža, ki dobita po dve karti. Se pravi, ok, waifu mora biti. Let it be a waifu or husbandu. Za prvi ali za drugi film. Husbandu. Tako da ja, to je nagradna igra. Zdaj, pomembno je mogoče... Hitro telefon vun, pa hitro napiši. kar se tiče distribucije, ne, zanimivo je, da je distributer za ta film isti, kot je bil za One Piece Red. Ne, kar pomeni, torej da... Torej so videli potencial. Mislim, da ta distributer je pač že imel to v planu že nekaj časa. Zdaj, zakaj je Slovenija recimo se odločila dejansko za to distribucijo? To je v bistvu večje vprašanje, ne? Recimo Maribox. Zakaj recimo Maribox že sprejel to distribucijo, Cineplex pa ne, ne? Čeprav je isti distributer. Ne? Ja, Cineplex je tuša, ali? Cineplex je avstrijska firma. A, okay. Pač v tuši je se začel in pol... Ja, Cineplex je kupil tuš, actually. So, anyway. Kaj? Ne, je pač ta planet tuš. Okay. Ja, to. Sem že mislil, kam ti grejo svet, pa jaz nič ne vem. Greg je lost. Tako da jaz predvidevam dejansko, da, ali pa ne vem, v bistvu, bi bilo fajn, če kdorkoli z Cineplexa gleda to epizodo, da v bistvu pove, sporoči na naš Slo Anime kanal, a dejansko obstaja kakva varianta, da bo Cineplex to predvajal. We want more. We want more anime, for sure. Every for sure. One of them. Like, mislim, da so vsi videli, koliko dejansko znajo anime fani v Sloveniji podpreti te projekcije. Like, literally, prve projekcije so bile razprodane že v predprodajah. In tudi mislim, da pa so se ful v redu prodajale, tako da, ja, več animejo. Dej ti nared konec. Kaj naj naredim? Pa ne vem, mislim, hvala, da ste si ogledali spet novo epizodo. Yes, hvala, nisem takšen človek. Ne, hvala Janini, da je prišla v studio. You can do it. All the way from Maribor, mislim, to tudi ful pomeni. Wow, pripeljal sem te iz Maribora do sem. We did it, we survived. Le, res, Janina, ful hvala, da si se odločila. To pa res. Lepo, da si prišla. Hvala, povedla svojo zgodbo. Yep. Svoj zgodbi. The stalker stories were... Ne pozabite v komentarje napisati svoj najljubši waifu husbando, da dobite dve karti. Pa gledajte novo sezono. Ful je zakon, ful je tak določene. Vinland saga. Cun Lise. Tomo-chan, ona no ko, ful Trigun, dobro. Trigun Stampede, ful dobro. Pa, yes. Reincarnated as a spider?
Very nice. To so stare sezone. To je kumo. Zanimivo. Still je. Nice. Ja, se je cool, čeprav slime je boljši. Ma, ni. Pa čeprav, ne vete, še ena zgodba, ko je tudi v principu tega narejena. Zabo, ima. Vak ful dobro manga, ful priporočam. Joj, pa ne vem, kak je ime. Samo še čas, Gregi. Anyway, bomo pustili za naslednjo epizodo. Tako. Peace. Hvala. A ne, naš pozdrav, kaj zdaj, od zdrav. Skupaj, ne, daj, čak, ko, ne, čak, ja.